Absolutno. Še questa Dobar dan in lepo pozdravljeni na omizju, ki ga organizirata poslanca Državnega zbora Jonas Žnidaršič in Mojca Šetinc Pašek. Hvala, ker ste se udeležili ob takvi uri, ko nekateri še delamo, in tudi vsem gostom omizja, ki bodo spregovorili o RTV-ju, kaj želimo, kje smo in ali je to res treba. Izvolite. Dober večer. Lepo pozdravljeni in hvala lepa, da ste prišli na tale dogodek, ki sem se ga, moram reči, že ves teden kar veselil, ker se bomo danes pogovarjali o temi, ki mi je ljuba pravzaprav pri srcu. In zato, ker sem, tema je seveda RTV, nacionalna javna radio televizija, televizija, na kateri sem pravzaprav začel svojo kariero, ok, še prej na radiu študentom, ampak vseeno. In imam v odnosu do RTV-ja ene take občutke hvaležnosti, občudovanja, pa tudi kakšno zamero. Mislim, da sem edini pri nas, če se lahko pohvalim, ki je imel svojo oddajo na praktično vseh slovenskih televizijah, torej na nacionalki, na Pop TV-ju, na TV3 in na Planetu TV. Tako da je zanimivo, če se bom potem mogoče vključil debato, ne, kako vidim razlike med temi štirimi entitetami. Ampak o tem kasneje, lepo pozdravljeni še enkrat in naj vas pozdravi še kolegica poslanka. Ja. Jonas, hvala. Ne. Tudi jaz delim, tako kot Jonas, ne, svoje čustvene momente z nacionalno RTV Slovenija, z javno RTV.
za razliko od tebe, sem jaz na RTV prišla še v Plenicah, ne. Sicer na radio Maribor me je pripeljal oče v vozičku, ki je tam delal 45 let, je bil urednik radija Maribor in novinar. In to je bila verjetno tudi moja odskočna deska, da sem šla v novinarstvo in da sem potem pač 25 let zelo plodnega dela gostila najprej na radiju Slovenija, nato pa na televiziji Slovenija in na svoje delo na nacionalki. Moram povedati, sem ne samo ponosna, ampak zelo čustveno vezana. Še danes me na to vežejo zelo lepi spomini in zato mi ni vse eno in nikoli mi ne bo vse eno, kaj se bo z javnim medijem dogajalo. Zdaj le naj povem eno stvar. Mi smo lani, ko smo začeli spreminjati zakon RTV Slovenija, ko smo bili pred volitvami, ne, smo se pogovarjali kasnejši koalicijski partneri, da bomo to delali v dveh korakih. Najprej spremenimo organizacijski del zakonu, na to bi se lotili tudi finančnega. V debati se bo danes verjetno izkristaliziralo, da je morda bila napaka to, da nismo hkrati celostno šli v spremembo zakona RTV in rešili tudi finančnega dela. Če bi to celostno rešili, se danes verjetno ne bi znova soočali s tem vprašanjem, da bo treba zakon o RTV Slovenija, ki je bil komajda sprejet in v tem času lani tudi potrjen na referendumu, znova novelirati, ga znova spreminjati in urediti in zagotoviti ustrezno financiranje javnemu RTV Slovenija, zato da ne propade, zato da ga ohranimo, zato da ga imamo tako, kot imamo, da imamo Cankarjev dom, kot imamo Planico, kot ne vem, imamo Dramo v Ljubljani, kot imamo Narodno galerijo. Po moji oceni, po mojem mnenju je javna RTV Slovenija naša največja kulturna, ne samo medijska inštitucija in kot majhen narod in kot majhna država takšno inštitucijo potrebujemo in jo seveda moramo v vsakem primeru ohraniti, zato je potrebno tudi njeno financiranje. Tako da jaz pa zdaj le predajam besedo našim gostom. Večina med njimi, moram reči, je sodelovala tudi pri pripravi zakona za svojimi pogledi, tako da verjamem, da bodo danes znali povedati, kako naprej. In prav je, da jim predvsem mi dva prisluhnemo in vsi skupaj. Hvala lepa, lepo tudi kakšen aplavz. Tako, začeli bomo to omizje malce drugače, kot ste mogoče navajeni omizi, ki jih organizirajo politične stranke ali recimo poslanci. Z nami so Helena Milinković, ona je novinarka TV Slovenija, je tudi predsednica koordinacije sindikatov, predstavnikov zaposlenih oziroma novinarskih sindikatov na RTV Slovenija. Z nami je dr. Marko Milosavljević, tisti, ki ga ne poznate, to je profesor, ki na Fakulteti za družbene vede poskuša vsako leto pripeljati nove kadre v, bom rekel, življenje novinarjev in novinark. Dr. Barbara Rajgl, docentka na Fakulteti za družbene vede, je nekdo, ki v civilni družbi vedno znova zna povedati stvari kot bob bolj direktno, je zelo kritična. Preden smo se dogovorili za to omizje, sem bil tudi deležen jaz osebno in še kdo par, bom rekel, kritičnih misli in sem se večino z njo tudi strinjal. In z nami je seveda tudi Zoran Medved. On je bil dolgoletni urednik TV Maribor, je tudi profesor na Univerzi na Primorskem. Je pa nekdo, ki razume, da je v Ljubljani centrala RTV-ja in da sta tukaj dva oziroma večja dva regionalna centra, Koper in Maribor, plus seveda tudi za dve manjšini, ki sta v Sloveniji, tako Mađarski studio, kot seveda tudi studio TV Koper Kapodistrija. Hvala vsem, da ste z nami. Kot rečeno, govorimo o RTV-ju. Zdaj, jaz vam bom nekaj prebral najprej, pa mi povejte, a je to res potrebno v tem času? Se pravi, kot ste že uvodoma povedala oba sogovornika oziroma organizatorja, povabitelja, gostitelja tega omizja, je v bistvu prišel čas, ko smo po dveh letih, bom rekel, gledanja televizije Slovenija oziroma RTV Slovenija, kako pač doživlja nek politični stampedo prejšnje vlade, z vsemi, bom rekel, ljudmi, ki so nekako kot s tem stampedom prišli na RTV Slovenija, potem vemo, da je šla nova oblast, bolj svobodna pravijo, nismo še čist tam, se mi zdi.
Potem smo dobili zakon o RTV Slovenija, ki je šel čez referendumsko voljo. To ni bil prvi zakon o RTV Slovenija, imeli smo že kakšnega, ki ni šel. Mislim, šel je skozi voljo ljudstva, vendar ne v pravo smer, bom rekel. In potem zdaj gledamo naslove. RTV Slovenija za olimpijske igre ali glasbeni šov ni denarja. Potem gledamo naslov Odbor za kulturo naklonjen dodatnim ukrepom za zagotovljanje finančne stabilnosti RTV-ja. Sindikati proti krčenju programov RTV Slovenija in zmanjševanju števila zaposlenih. Krčenje programa na RTV Slovenija pod vprašajem, kot sem že prej tudi povedal, olimpijske igre in Euro 2024 v nogometu. In potem glega zlomka, o interventnem zakonu bo še govor in na kulturnem ministrstvu našli možnost, s katero bi RTV Slovenija dobila nujna sredstva. Leto 2023, december, pogovarjamo se o tem, kako rešiti RTV. Z nami je viden tudi neke obraze, ki so, bom rekel, ali vodili RTV Slovenija, ali bili v programskem svetu, ali celo nadzornem svetu in tako naprej. Hvala, ker ste prišli, boste dobili tudi besedo, z veseljem. Zdaj pa kar začnemo. Se pravi, ob vsem tem, kar gledamo, Helena, a je to to? Pa to še ni čisto to. Debata o javni radioteleviziji, o radioteleviziji Slovenija je večna debata. Še posebej njeno financiranje, ker se s tem politično najlažje manipulira. Ljudje so seveda občutljivi na vsak davek, na vsak prispevek, ki ga morajo dati za neko storitev. Seveda želijo kakovostno storitev za svoj denar in tako je prav. Hkrati pa so vsi ti dogodki in sklepi zadnje, če se samo zdaj dotaknem teh zadnje dva tedna, znova močno razburili javnost. Javnost je in tudi strokovne inštitucije, kulturne institucije so znova povedale, kakšno javno radiotelevizijo želijo. Da želijo vse oddelke, da želijo orkestre, da želijo, ne na zadnje, je javna radiotelevizija edina, ki ima tudi program in posebej je mogoče spremljati vse njene vsebine, tudi za invalidne osebe, torej gluhe, kar ostale televizije ne ponujajo. Javna radiotelevizija, mogoče kar pogrešamo v teh debatah, je tako imenovana kritična infrastruktura. Pozabili smo, kaj se je dogajalo v pandemiji. Po dolgem času je javna radiotelevizija pridobila na zaupanju. Imela je najvišje zaupanje in to zaupanje je dobila ravno pandemiji, ko se nas je novinarje javne televizije javno blatilo. Moji kolegi so bili poniževani na novinarskih konferencah, ko so postavljali vladi kritična vprašanja. Vsi zaposleni pa smo bili cepljeni med zadnjimi. Ko govorimo o kritični javni infrastrukturi, vlada je blokirala v bistvu dostop do cepiva zaposlenim na javni radioteleviziji, delali smo ves čas in to v prostorih javne radiotelevizije. Nemogoče je določene naloge opravljati od doma. Tako da so moji kolegi in zaposleni tvegali svoje zdravje in življenje, da so ljudi informirali. In takrat ni bilo šol, ni bilo koncertov, ni bilo javnih prireditev. Javna radiotelevizija je postala ta javni prostor, ki je bil zaprt. In mislim, da se moramo na to osredotočiti. In zato je pomembno, da je financiranje javne radiotelevizije stabilno, da se ne financira samo iz proračuna, kar vsakokratni koaliciji potem omogoča manipulacijo ali odločanje, koliko denarja bo namenila televiziji, radiju, RTV-ju kot takemu, ki je kritičen do oblasti in mora tak biti in prespraševati vse vladne odločitve in pa seveda ostalih centrov moči. Ja, zadnji dve leti ste bili zelo mučni. V našem sindikatu opozarjamo vaš čas, že pred stavko, je prejšnje vodstvo podpisalo z drugima dvema sindikatoma program presežnih delavcev. Zapustilo je RTV okoli 10% usposobljenih. To niso samo ljudje, ki so odšli, ampak je z njimi odšlo znanje.
na račun tega zgodnega upokojevanja so se razprodale delnice, ki so bile namenjene razvoju, tehnološko in razvojno javni medij zaostaja, tako da se moramo zaposleni vsak dan znajti v tej situaciji, ljudje si pa seveda želijo sodobno javno RTV. Nujno je zagotoviti stabilno financiranje, življenje se draži, plače se normalno tudi dvigujejo v skladu z inflacijo, ne nazadnje se z vlado pogajamo kot del javnega sektorja tudi o dvigu plač, ampak ta denar pa vedno prispeva sama institucija, ne pa vlada, država oziroma proračun, tako kot za ostale javne storitve. In tukaj ja vidim enega od problemov, mogoče toliko za uvod. Pa hvala vsem, da ste prišli, sem presenečena, no, da še vedno ljudi ta tema zanima. V bistvu tudi zaradi tega smo preživeli v starem mučen časa, ne, in te napade, ker smo imeli ves čas podporo ljudi, plačnikov prispevkov, javnosti, in ljudje so tudi žrtvovali svoj čas, da so se aktivirali v bistvu tudi v referendumski kampanji. In to je za nas izredno pomembno, ta koalicija z javnostjo. Nikoli pač ne moremo sklepati po koaliciji z nobeno politiko. Kot vidite, kamere RTV-ja tukaj ni. Žal moji kolegi v informativnem programu danes z mukami sestavljajo informativne oddaje, primanjkuje novinarjev, primanjkuje snemalnih ekip. Tako da uredniki vsak dan živčno in vsemi močmi sestavljajo te oddaje, da ljudi pač informiramo, koliko se da maksimalno. Samo v informativnem programu smo v teh dveh letih zaradi političnega prevzema oziroma strankarskega prevzema, zaradi amaterizacije programa in nasilja v bistvu zapustilo okoli 40 naših sodelavcev. To je tretjina vseh, ki so delali informativni program na televiziji Slovenija. Hvala Heleni za uvod. Za tiste, ki ne veste, to omizje si lahko uživo ogledate preko Facebook strani Jonasa Žnidaršiča. In jaz mislim, da tamle se kar dviguje številka gor in verjetno tudi na RTV-ju tisti, ki bi morali biti, si želeli slišati, kaj bo danes povedanega tukaj, lahko to spremljate in spremljajo. Marko, kot že rečeno v uvodu, z vsemi temi naslovi, kje smo se znašli, kako ti vidiš to sliko, bom rekel klinično sliko javnega RTV servisa, ki ima podlago to zakonodajo, išče se denar non-stop, govori se o vsem živem, hkrati ukinitev regionalnih programov TV Koper, programa TV Maribor, radijskega programa za tujo javnost in seveda tudi slovensko javnost, Radio SI, regionalni program Radia Koper, Radia Maribor, ukinitev medijateke, ukinitev orkestra, glasbene produkcije in še, bom rekel, zmanjšanje risank, izobraževalnih oddaj in še česa drugega, ne? Lep pozdrav sem, enako me veseli, da slovenska javnost tudi politično povezana, pa upam, da tudi kakšna splošna, še prisluhne dilemam o javni radioteleviziji. Po eni strani ni to nič novega. Jaz se spomnim, da sem se, ko sem bil še komentator sobotne priloge Dela, prvi direktor RTV-ja, s katerim sem se narekoval skregal, je bil Žarko Petan. To je bilo okrog leta 96-97. Ampak z njim se je bilo vedno lažje skregati kot s kakšnim drugim. To je lahko jaz problem iz lastnih izkušenj. Ja, on je bil samo prvi v nizu, ne? Ampak spomnim se, da sem imel en komentar, ki je imel naslov Čisto na dnu. Nažalost se je potem vedno znova vsako leto z vsakim novim direktorjem izkazalo, da se da pravzaprav prijeti še malo slabše pa še malo niže. Čeprav je po drugi strani se treba zavedati, da je RTV Slovenija v primerjavi ne samo z bivšimi jugoslovanskimi republikami in njihovimi kvazi javnimi zavodi, kot je recimo RTS v Srbiji, pa tudi HTV na Hrvaškem in oziroma HRT na Hrvaškem, da namenjam še drugih republik, ampak tudi v primerjavi z mnogimi drugimi javnimi zavodi v srednji in vzhodnji Evropi, v resnici prišla skozi te zadeve relativno dobro. Ampak kot smo se o tem pogovarjali tudi že pred približno 20 leti, to nikakor ne more biti tolažba. In tudi danes je javna RTV Slovenija v boljšem stanju kot javne radiotelevizije v mnogih vzhodnoevropskih državah, recimo. Ampak to nam ne sme biti
in nikoli nam ni bilo v tolažbo, ker ne, nismo zaradi tega, bi rekel, postali samostojna država. Postali smo samostojna država, ker smo želeli biti kot Švica, če pa že ne, kot Švica pa mogoče vsaj kot Avstrija. Tudi tam imajo težave s politizacijo, seveda javne radio, televizije in vsega ostalega prostora. Ne, rekel bom samo dve magični besedi, Sebastian Kurz. Ne, ampak sicer ne, je vendarle dobro funkcionirajoča, z dobrimi rezultati v poslušanju, tudi v gledanju, vseh teh praktično 30 let in več samostojne države in potem seveda prehoda v neko javno radio, televizijo z vsemi seveda oscilacijami. Ampak vse te težave, kot pravim, se pa vendarle so se dogajale in se, včasih se mi zdi, tudi vendarle kopičijo, ker treba se zavedati, da finančnih težavah je popolnoma je jasno, da obstajajo že vsaj zadnjih 5 do 10 let. Že pred tem je bilo jasno, zaradi seveda neusklajevanja RTV prispevka, potem so se stvari začele kopičiti. RTV je zato, da je reševala v resnici finančne težave, ki so se nabrale ravno zaradi, večinoma zaradi teh neusklajevanj in rasti stroškov in dviga plač, ki pa mora biti in tako naprej. Je reševala večinoma s prodajo ene svoje dobre investicije, ki mislim, da je zakuhal gospod Igor Kadunc. In je bilo seveda tudi jasno, da tega bo enkrat konc. In v vsem tem vmesnem času se ni zgodilo nič. Ob vseh opozorili, da bo tega denarja enkrat konec. Potem je bilo tega denarja več ali manj konec, že pravzaprav po času prejšnje nezakonito imenovanega direktorja, ki je prikrival realno finančno stanje. Dobili smo neke zgodbe o tem, da je celo nek dobiček in tako naprej, zdaj so te zadeve izpuhtele. Čakam na to interpretacijo, kako je možno, da je zdaj prišlo do tako različnih številk, kje se je nova uprava zamotila, ker verjamem v iskrenost prejšnjega vodstva. Rekel Svizec in zavil čokolado. Skratka, pričakujem ne, neka pojasnila, oziroma novinari bi pravzaprav morali vprašati ne, neke osebe. Vem, da jih je težko vprašati, ker so bile nekaj časa, jih nihče ni mogel najti, niti nobeni detektivi in ostalih niso našli. Ampak vendarle, je neka stvar, se je intenzivirala ravno zadnji dve leti. In kot pravi seveda Helena, RTV je v času COVID-a izvrstno, čudovito delala, se trudila, se žrtvovala, ljudje na vseh področjih so tja hodili v nemogočih pogojih, od zdravstvenih do fizično varstvenih, torej varstvenih in tako naprej. Omenila si recimo šole, ne. Otroci niso hodili v šolo, ampak so gledali Infodrom. Voditelje sta pa bila v živo v studiju in kamermani so bili tam prve dni, ko se politiki so se praktično zaklenili doma v svoje domove, pa se niso upali nikjer pojaviti. Ne. So ljudje na RTV prišli v službo in delali podaje za obveščanje splošne javnosti in za vse tiste otroke, ki so ostali doma. In zdaj se pa moramo razpravljati o tem, a mogoče bi pa mogoče dvignali RTV prispevek prvič po toliko pa tolikih letih in smo očitno pozabili seveda, ne bom zdaj rekel, to niso zdaj neke tiste klasične partizanske zasluge, pa da se bo zdaj nekdo trkal po prsih potem še 50 let, ne. Ampak ja, ta hiša je tudi v času COVID-a seveda imela neke težave tudi z financiranjem zaradi ne, tudi seveda izpadov raznih oglaševalskih prihodkov in tako naprej. Konkurenca je rasla, nakupi tujih pravic so rasel. Ne, in potem pridemo do te nove situacije, ko je nenadoma javnost soočena z nekimi ne, direktnimi številkami. Potem pa smo nažalost vsi skupaj soočeni tudi z nekimi, jaz sem temu rekel, neposrečenimi odločitvami, z neposrečenimi sklepi, ker sem pripričan, da se te stvari da skomunicirati drugače, da se te stvari da tudi predstaviti in rekel radikalno, če hočete, lahko imate tudi doktrino šoka, ampak na nek ustrezen način, ki je kot prvo seveda tudi sploh v skladu z nekim zakonom. Ne, jaz kot rekel gledalec, jaz razumem, da nekdo mene opozarja, da mogoče pa ne bo prenosa olimpijskih iger in tako naprej, pa vsi vemo, da se bo to zgodilo, že zato, ker če se ne bo, bo tok pa tok penalov, da se jim sploh ne splača ukinjati tega oziroma prekinjati. Ampak mene v resnici bolj skrbi to, da nekdo govori, da se bo še krčila mreža dopisnikov v tujini, da se je še ukinjalo dopisništva v Sloveniji in najrazličnejše druge resnično relevantne stvari.
Ne? Tisto bo že nekje nastalo in verjemite, da bo, ker ima tudi seveda RTV Slovenija komercialni interes, da to sproducira in bo sproducirala. To je pač ne, nek, recimo temu strah ali pa prepričevanje občinstva ali pa nekaj splošne javnosti. In potem pridemo do tega, kar jaz trenutno to vidim kot neko gašenje požara z metanjem kozarca vode na, to, na ta nek požar. Kar pomeni, dajmo zdaj prenesti Big Band pa simfonike in tako naprej na, kot javno službo, kar je že prej bilo lahko pravzaprav opredeljeno, ampak ne, pustimo zdaj interpretacije, ok, ne, pa dajmo tukaj še 2 milijona, pa dajmo tukaj še 3 milijone, kar bo, če nič drugega, sporno čez čas, ker, so to, ker je to državna pomoč. In jaz vem, da so komercialni mediji v Sloveniji že zastrigali z ušesi in že razmišljajo o prijavah na Evropsko komisijo, če bo to nedovoljena državna pomoč. Mora biti zadeva, mora biti urejena v skladu z evropskimi standardi, ne more kar država dajati nek denar Radio Televiziji Slovenije, tudi če bi si mi to želeli ali pa če si to zasluži. In imamo seveda za to osnovni mehanizem. In to je enostavni, če lahko spreminjamo člene zakona glede javne službe, zelo enostavno. A, poveča se RTV prispevek, B, spremeni se 31. člen zakona o RTV, tretji odstavek, ki govori o načinu usklajevanja RTV prispevka. Nihče tega ni želel, že praktično 17 let, tudi ob vseh levosredinskih vladah, tudi ob ministrih, ki so prihajali tudi iz stranke SD, pa seveda Desusa, pa različnih drugih, pa kaj so še bili Zares, pa vse ostale stranke, ki so bile, niso želeli tega storiti. Nekateri so, če imam jaz prave informacije, so nekateri celo hodili dejansko v Grčijo spraševati, kako se so Grki izpeljali ta svoj grški model oziroma grški šok model in tako naprej. Ne, ne vem, če to drži, ampak me na nek način ne bi presenetilo. Ampak kar hočem reči je, zadeva, ne rabimo se nič razpravljati, kdo je bolj kriv, pa kdo je manj kriv, pa koliko je kriv Grah, pa koliko je kriv ta, pa on minister, pa kdorkoli že. Imamo zelo enostaven mehanizem. Ne vem, zakaj ga nismo uporabili do 1. septembra, kot predvideva zakon, da bi se že znotraj zakona, seveda obstoječega, bi se lahko povišala, povišal prispevek. Nismo ga. Če boste zdaj tukaj le kupili tole vodo, bi vas rad vprašal, kaj, koliko boste plačali za njo v primerjavi s tem, koliko ste plačali za to isto vodo v kavarni Maxi Market, pardon, product placement, pred enim letom. Ne, ne pred enim letom, pardon, pred 10 leti. Ne? Vsakomor je jasno. Vsakomor, ki živi v Sloveniji, vsakomor, ki živi v Evropi, je jasno, ampak v Sloveniji še posebej, kakšne so bili rasti življenjskih stroškov, pa naivno pričakujemo, da se bo to zgodilo. Politične stranke tega ne želijo, delno zato, ker vse kalkulirajo, da je to mogoče nepopularna zadeva, pa itd. Jaz mislim, da v resnici ni. Jaz v resnici sem prepričan, da če odmislimo nekih 20% ljudi, ki so bili pozvani k temu, da prenehajo plačevati RTV prispevek in da se odnaročijo od RTV in vse ostale stvari, pa še celo oni niso tega naredili, pa še celo tisti, ki so trdili, da so vse so hodili na RTV v oddaje ali pa jih je RTV vabila. No? Ne? Ampak ob vseh teh 20% se še oni niso od tega odjavili, pa bi se lahko. Ne? Jaz mislim, da slovenska javnost ima v resnici, karkoli si že rečejo, ampak ima rada to javno radio televizijo. Pa ne nujno zaradi političnega voditelja A ali notranje političnega voditelja B ali urednika C ali direktorja D ali predsednika sveta E. Ne. Ampak jaz mislim, da jih imajo radi zato, ker so tam poslušali Marjana Kralja, Braneta Rončela, Jonasa Ž in vse ostale like, rekel, te slovenske kulture 20. in 21. stoletja. Tega nam ni dala, nam niso dali komercialni radiji, tega nam tudi večinoma niso dale komercialne televizije. Komercialne televizije so večinoma prevzemale ljudi, ki jih je tako ali drugače formirala javna radio televizija. In potem so še tisti, seveda, še toliko bolj slavni in legendarni imena od voditeljic, kot so Menči Klančar in Nataša Dolenc, do Vinka Šimeka, Miše Mog, do vseh ostalih, ne, Anton Marti. Ne, legende, ki, torej, zdaj se pa lahko, zdaj pa naj bi se razpravljalo o tem,
če dajmo vse to uničiti, vse te arhive, vse te oddaje, vse te simfonike, vse te studije in tako naprej, zato ker nekdo zaradi kalkuliranja svojih nekih političnih točk, kot pravim, po mojem mnenju, napačnega kalkuliranja, v smislu, kakšen bi bil javni odziv, ne glede na to, ja, odziv bi bil, veste, kaj bi bil največji odziv? V medijih. Ampak v medijih zato, ker so vlasti zasebnih lastnikov, ki bi jih to malce motilo. Če bi se jim pa razložilo, kaj bi se ob tem povišanju RTV prispevka kaj naredilo še v javno korist, pa mislim, da bi bile stvari tudi boljše, recimo, da se več ne prekinja informativnih oddaj za oglasi. Ne morate sredi Tarče učinkovito voditi diskusije, polemike, pa po neki najbolj razborljivi točki prekint, dva, ko ste se ravno najlepši skregala, več pa po oglasi. Ampak moraš to narediti včasih zadeja, ker je treba komu obrisati potno čelo ali pa prekin, da se ne stepejo. Ne vem, če je to treba, jaz mislim, naj gledajo, ne? Naj se potijo, politiki ja. Se morajo potiti. Barbara, bom prebral in citiral zapis predsednika programskega sveta, ki je v državnem zboru nekako takole povedal. Novinarski kolega Ervin Kladnik Milharčič je nekoč dejal, da je družba zdrava toliko, koliko je zdrav njen javni servis. RTV Slovenija kot največji slovenski javni medijski servis na žalost ni zdrava. Je organizacijsko, poslovno, kadrovsko in tudi programsko zastarela, že 20 let bolj ali manj caplja na mestu, za kar si je in hkrati ni kriva sama. Zdaj, civilna družba, ljudje, študentarija, kritični ljudje, profesori in intelektualci in tako naprej. Ne? Zelo radi v bistvu citirajo vedno nekoga iz, bom rekel, tega miljeja, ki pove nekaj, bom rekel, kot nek bobo-bob ali pa nekaj bolj jasnega, direktnega in potem vsi se malce vrtimo okrog tega. Kako ti vidiš, ne? Zdaj vemo, kako smo vsi saj tukaj prisotni večina, no, pomagali, da bi RTV javni servis dobil boljšo zakonodajo in da bi šel korak s časom. Skozi referendum smo jo dobili, pa nismo še tam. Hvala za vabilo. Najbrž je dober pri ocenjevanju tega, kje smo, razmišljati ali pa se spomnim tudi tega, kje smo bili. A ne? In ko se je ta zakon delal, smo bili tam, kjer je Helena povedala. Tako da jaz ne bi zdaj bila tako zelo kritična do vsega tega, kar se dogaja. Na vprašanje financiranja bi zagotovo tukaj se strinjala s tem, kar je Marko povedal, da v bistvu dolgoročno vidim samo možnost spremembo neke stabilizacije. Lahko pa povem svoj vidik, zakaj se mi zdi, da je bilo logično, da ni bilo to pod, v prejšnji noveli naslovljeno. Jaz sem ena od tistih redkih tukaj noter, ki je izgubila veliko referendumov, tudi takih, kjer sem mislila, da imajo ljudi radi, pa smo vse izgubili. Jaz nisem naivna, mi živimo v državi, ki jo že 30 let terorizira neka opcija, ki je za javni interes povsem vseeno. In v takem okolju je izjemno težko v bistvu sprejemati racionalne odločitve. Mi vsi vemo, kaj bi se moralo zgoditi, ampak to je zelo težko v bistvu nasloviti. Tako da v tem smislu tudi bi rekla, da te aktivnosti, ki jih izvajajo zdaj člani sveta z predsednikom na čelu, pa tudi v sodelovanju z upravo, vidim jaz kot delno kot doktrino šoka. Zato, ker je v bistvu na eni strani pragmatična politična oblast, ki je v bistvu v določeni meri ujetnica te skrajno desne za javni interes, ne zainteresirane politike, ki v bistvu lahko proizvede nekaj, kar si mi nikakor ne moramo misliti. Tako da jaz mislim, če bi prišlo pri noveli do referenduma, bi mi ta referendum zgubili, če bi bil v njem tudi vprašanje financiranja. Zato, ker je moja izkušnja ta, da več, ko je v zakonu nekih točk, ki so lahko sporne, lahko tudi niso, pa so zlagano sporne, več iz tega ventilatorja laži, teh laži lahko proizvedeš.
In vsaki publiki v bistvu serviraš svojo laž in tako zmagaš referendum. Se pravi, več ko imaš ti nekih točk, o katerih je lahko neka domnevna razprava, bolj je ta zakon ranljiv. Tako da smo se očitno v tem smislu pragmatično naučili, da je najboljše se odpreti samo eno točko znotraj enega zakona. Ne? Razen, če sprejemaš popoplavno zakonodajo in prepoveš referendum, tam je to potem lahko 300 točk, ne? Zlasti tiste, ki tja noter ne spadajo. Tako da tega smo se tudi, ali pa se vse tudi že naučili. Zdaj, drug del, zakaj pa razumem doktrino šoka, je pa ne mi zameriti, notranja javnost na RTV Slovenija je pasivizirana in uspavana. V bistvu, to lahko rečem iz svoje izkušnje, kar sem hodila na te podporne reči, to je bilo vedno 50 ljudi, ki so si za nekaj prizadevali. Ampak med 50 in 1800 je zelo veliko stotin ljudi, ki jih ni bilo nikjer. In zdaj v bistvu s to doktrino šoka se mi zdi, da so, pač sem jaz videla, da obstajajo. Ne mi tega zameriti, to je uspavana institucija v tem smislu, da bi za nečem stala. A ne? Zato se mi zdi, da je prav to, da so ljudje zdaj pač prišli do tega, da morajo se postaviti zase, če se že za druge niso. Skratka, veliko zamer sem si zdaj napletla in nič ne pomaga, če rečem še trikrat ne mi zamer. Tako kot reče moja teta iz Milana, pa brez zamere, to včasno nič ne pomaga. V glavnem zdaj pa še te informacije o plačah. Jaz bom v bistvu na tej točki vzela te informacije, kot da so resnične. A ne? Jaz ne vem, da so resnične, to je vloga zdaj novinarjev, da pa moja po neki transparentni poti, to je preko ZDIJZ-ja, pridejo do potrditve. Če niso resnične, bi pričakovala, da bi že včeraj zvečer uprava zanikala. Torej, če so resnične, jaz nič ne insinuiram, a so previsoke, jaz vam bom povedala samo primerjave. Na tem seznamu 10 najbolje plačanih v prvih 7 mesecih tega leta so ljudje plačani okrog 36.000 bruto. To pomeni, to ni bruto, to ni končni strošek njihovih plač, to je tam nek umestni. Končni strošek je približno še recimo 20% višje. 36.000, kar je šlo za bruto posameznega iz teh, je znesek, ki ga je dobila na lanskem razpisu Mladina, 36.000, 36.000 dnevnik in 36.000 je dobil delo. Se pravi, če zdaj samo te medije, ki recimo so neki nacionalni medije. Tukaj bom, zato ker sem neka, kako bi rekla, participiram aktivno in sem udeležena tudi v civilni družbi, bi še eno primerjavo naredila. Mi smo dobili kot pravna mreža na enem razpisu, ki mu zdaj grozi zaradi tega, ker je oblast naredila kršitve tega razpisa domnevno, mu grozila razveljavitev. Na tem razpisu smo dobili 300.000 evrov za 4 leta. To je 75.000 na leto. To je po teh zneskih v bistvu plača, 90% plače doktorja Možine. Torej, jaz samo s tem hočem reči, da upam, da se zavedajo ljudje, ki delajo na RTV-ju, kakšno odgovornost imajo do javnosti. Ker ni tako zelo samoumevno, nič ni samoumevno. Žal mi je novinarstvo zelo blizu in vem, kakšna je cena novinarstva. In upam, da se tega zavedajo tudi ljudje, ki delajo na RTV-ju. In vsi, jaz vem, da se nekateri tega izjemno zavedajo, ker sem jih videla zadnje 2 let. Enih pa nisem videla nikjer. In ne vem, da se zavedajo, upam, da pa se. Tako da to je ta moj nekako uvodni. Hočem malo postaviti to, niso stvari tako enoznačne. In moram priznati, ne, informacija, ki jo imaš ali pa jo nimaš, v bistvu je zelo pomembna. To, jaz bi razpravljala včeraj, najbrž do povdne, čisto drugače kot zdaj. A ne? In te informacije zato so tako pomembne, da se preverijo in tako pomembno je tudi, da uprava RTV v bistvu komunicira z javnostjo. In to pa do določene mere ištejem v slabo, da v bistvu je na nek način skrita in da ne komunicira. Da v bistvu v njenem imenu komunicira predsednik sveta, kar pa ne vem, če je glih njegova najpomembnejša vloga. No? Tako da ne bi bila predolga. Ok, ja, jaz sem to tudi hotel omeniti, še preden bi prišel na vrsto Zoran. Se pravi, včeraj so se pojavile informacije o teh plačah posameznikov, najvišjih plačah, prejemkih in tako naprej.
Jaz bi se postavil v kožo ministra, predsednika vlade, pa še koga drugega, bi rekel, poslušajte, koliko je dobil dr. Jože Možina, pa je dobil toliko kot jaz, oziroma še celo malo več. Ne? Vem, da več, ampak hočem povedati, tako kot si rekla Barbara, ja, če se stvari ne pojasnijo takoj, potem je to že naslednji dan in to je danes smo že naslednji dan, je že val, revolta in tako naprej. Če govorimo o tem, kako naj bi se pomagalo RTV-ju skozi interventni zakon, sredstva in tako naprej, hkrati pa vidiš, kako ljudje, ki imajo mogoče neko, ne vem, neko vdajo o ne vem čemu ali pa nek dokumentarec o, bom rekel, serijal dokumentarcev, pričevanj in tako naprej, kar je super, zato ker mi potrebujemo po preteklo zgodovino imeti arhivirano skozi, seveda, ne, javni servis. Ampak, bodimo iskreni, ko govorimo o denarju, je večina javnosti rekla, opa, zakaj bi nam dvignili, se pravi, za 2 evra ali kakorkoli, za eno kavico prispevek, če pa gledam, kakšne plače imajo te ljudje tam. Še posebej, ker so nam učili regionalna dva centra, ne, in zato, ne, Zoran, ti kot nekdo, ki je bil v Mariborskem TV centru urednik, boš ovrgel te številke, jih boš nekako poskušal obraniti ali kako, in hkrati še ena istočnica zate, ne, ko se govori o ukinitvi, se pravi, krčenju sredstev, šparanju, bom po domače povedal na RTV-ju, dajmo takoj Mariborski studio, dajmo Koprski regionalni center, dajmo še kje vzeti denar. Ampak glej ga zlom, kako se govori o tem, kako bojo zdaj pomagali RTV-ju, bojo pomagali skozi manjšino. Mislim, ni mi čisto najbolj logično, ampak ok, izvoli. Hvala, Denis. Torej, jaz moram priznati, da sem bil dvakrat v dveh mandatih odgovorni urednik televizije Maribor, in odgovorni urniki v hierarhiji novinarskih poklicov imajo najvišje plače med vsemi novinarji. Bil sem 2 leti svetovalec nekdanjega generalnega direktora Igorja Kadunca, ki tu sedi z nami. Bil sem 2 leti pomočnik direktorja TV Slovenije Janeza Lombergarja že tam v 90-ih letih, se pravi še v prejšnjem tisočletju, bi tem lahko rekli malo za šalo, malo za res. Pa moram priznati, da take plače, tudi če bi jo revaloriziral v današnje evre, nisem še videl in močno dvomim v te zneske. Nisem jih seveda, nimam pogleda v plače in osebne podatke drugih ljudi, zato seveda never say never, nikoli ne moreš trditi te zadeve, ampak tako visokih plač. Barbara se zelo moti, naše računovodstvo vse pobruti. Tudi malce, tudi prevoze za delo, tudi ne vem kaj vse živo. Mi imamo bruto, taki bruto, kakršnega nima noben bruto na nobeni, v nobeni javni ustanovi in javnem zavodu v Republiki Sloveniji, po mojih izkušnjah. Meni so celo, nekoč celo sredstva UNESCO namensko namenjena za izobraževanje v izobraževalnem središču RTV Slovenija. To so javna sredstva, ki jih je država Republika Slovenija dala eni agenciji Združenih narodov in to so tudi po naravi javna sredstva, tako razporedili na račun izobraževalnega središča, da so najprej odvedli DDV državi. Mislim, vsak računovodja pri kakem obrtniku bi se temu, kar sem prav kar povedal, smejal, ampak naša finančna služba je rekla ne, najprej takrat v njih 16% DDV-ja državi, pol pa kar ostane izobraževalnemu središču. Se pravi, govorimo o efektivnem denarju, ki ga pol imaš na razpolago. In kako boš pol obrazložil, da si državi šenkal denar Agencije Združenih narodov nenamensko, o tem se pa seveda nihče ne sprašuje. Ampak pustimo, to je ena majhna epizoda. Kar zadeva Maribor in Koper, bom poskušal povedati skozi eno epizodo. Nekoč je en mlad debutni voditelj TV Slovenija po imenu Jonas Žnidaršič v tej hiši vodi oddajo Video Špon. Zelo uspešno glasbeno oddajo, izjemno popularno v svojem času in seveda prišel je čas, da se studio, v katerem je ta oddaja nastajala v Ljubljani, obnovi tehnološko, porihta, prebeli in tako naprej.
Kam je šla oddaja Video Špon? Oddaja Video Špon je šla v studio v Mariboru, ta isti studio, ki še danes obstaja in v katerem mi še vedno ustvarjamo oddaje. In Jona Žnidaršič, mislim, da dva meseca ali nekaj takega, kolikor je bilo, to oddajo ustvarjajo v Mariboru. Z enako kvaliteto, z enako vnemo, z enakim rezultatom in enako popularnostjo. Mimo glede, to je ta isti studio, v katerem je nastala nekoč oddaja Poglej in zadeni. In še kakšen drugi popularni format tistega časa, primeren in popularen v tistem času, v katerem je nastajala. Danes seveda teh formatov ne moremo več na isti način primerjati. Recimo od 19-ih, 20-ih maš, ki so bile načrtovane v letih, ko sem jaz bil odgovorni urednik televizije Maribor, je 17 maš izvedla ekipa reportažnega avtomobila televizije Maribor iz regionalnega centra Maribor. Maš na televiziji, za ki jih štejemo za pomoč. Hodili na Gorenjsko, na Brezje ali kaj, ali samo tudi, v Štajersko? Tudi, Štajersko, Brezje, Primorsko, kamorkoli. Vse posod. Zlata lisica, obisk Samarana pri olimpioniku Leonu Štuklju. Dokumentarci o Leonu Štuklju. Gradivo, ki je danes del stalne zbirke Dolenjskega muzeja v Novem mestu. Vse to je prišlo iz televizije Maribor, iz našega arhiva. Se pravi, ta fama, ki je zdaj, ta teza, ki je bila postavljena, kako regionalni centri niso dovolj del nacionalnih programov, pa kako bi morali biti bolj integrirani in tako naprej, razen ene oddaje televizije Maribor, vse so, vse, dobesedno vse, so že zadnjih 12 let uvrščene v nacionalne sporede televizije Slovenije. Ni nobenega problema. Ukinite karkoli hočete, odpustite vse te ljudi, strošek bo večji z odpravninami, kot je korist, ampak nacionalni sporedi, se pravi Slovenija 1, Slovenija 2 in Slovenija 3, ki je parlamentarni kanal z, bom rekel, nepravilno dodeljeno identiteto in blagovno znamko RTV Slovenija, ker se nikoli ne bi smel imenovati Slovenija 3, ker to ni del naše identitete in nikoli ne bi smel biti, takšen kot je. Torej, rabimo ga zaradi obveščanja pa zaradi delovanja in vsega tega. Ne govorimo o potrebnosti teh vsebin, ampak govorimo o tem, kako brendamo te vsebine. Seveda, bi ostali brez teh vsebin. In še marsikatere druge, da ne govorimo o festivalih glasbenih, da ne govorimo o prenosih javnih prireditev in celi vrsti drugih stvari, ki nastajajo tudi v Kopru, tudi v Mariboru in kjerkoli druge. Jutranji program, ki smo ga rodili mi v Mariboru, leta 2002. Leto 2002 je zelo zanimivo v zgodovini RTV Slovenija. Štiri novosti so se pojavile v tistem letu. Velike programske novosti, na televiziji. Ena je bila nedeljsko popoldne z Ladom Bizovičarjem in Ano Križnik. V času, ko je bila Miša Molko odgovorna urednica razrednega programa. Druga je bila oddaja Hribar. V sobotu sem bil gošel. No, jaz sem pa s Sašom Hribarjem skupaj vojsko služil in ga poznam verjetno bolje od marsikoga, ki je umrl po njegovi nažalost, res tragični in prezgodni smrti jokal za njim. In na TV Maribor smo morali začeti 4. februarja, oziroma smo začeli in smo to z velikim entuzijazmom in elanom delali, nacionalni jutranji program, ki je 2,5 leta povezoval vsak dan od ponedeljka do petka v živo studije v Kopru, Mariboru in Ljubljani. Vsega mi takrat iz Maribora nismo pozabili, da obstaja tudi ostala Slovenija. Aktivni oblikovalci tega programa so bili tudi dopisniki iz Slovenije in skratka mnogi drugi sodelavci. In septembra, 23. septembra 2002 se je začel regionalni kanal, se pravi televizije Maribor TLM, ki je nastal na temelju strategije oblikovanja in zasedbe radijskih frekvenc in kanalov. To je strategija, ki jo je sprejel Svet za radiodifuzijo, ki mu je takrat predsedovala naša kolegica dr. Sandra Bašič-Hrvatin.
in ki mimo grede še danes velja, ker je nihče ni odpoklical in spremenil vmes. Torej, hočem povedati, nič nismo naredili na svojo roko, nič nismo naredili za to, da bi nekomu nekaj vzeli, ampak smo opravljali javne naloge, ki nam jih je po veljavni zakonodaji tistega časa podeljevala ta družba, zato, da opravimo svoje javno poslanstvo. In tisto, kar je poanta, mi se zdaj pogovarjamo o nekih plačah, pogovarjamo se o spinih, pogovarjamo se o verjetno lažnih podatkih, prirejenih podatkih, razno raznih manipulacijah, ne izhajamo pa iz dejstva, da javni mediji opravljajo univerzalno javno službo. Na radijski tribuni Radija Maribor je kolegica Sandra Bašič-Hrvatin rekla bistvene tri komponente demokracije in, bom rekel, urejene družbe v sodobnem svetu, javno šolstvo, javno zdravstvo in javni mediji. Univerzalna javna služba se financira s prispevki. In nehajmo se pogovarjati o davkih, nehajmo se pogovarjati o naročninah, nehajmo se pogovarjati o celi vrsti izmišljenih dajatev, ki ne obstajajo, ker je s teorijo javnih dobrin prednosti ustanove, kakršna je RTV Slovenija, Nobelovec, ameriški ekonomist Paul Samuelson, dokazal že v objavi v znanstveni reviji ameriških ekonomistov že daljnega leta 1954. In od takrat njegove teorije nihče ni ovrgel in enostavno, kdorkoli razmišlja o modelu financiranja, kdorkoli razmišlja o tem, za kakšno naravo dejavnosti gre, mora izhajati iz te definicije. Vse drugo vodi k napačnim sklepom. Veste, učili smo se pri logiki v tretjem razredu gimnazije, da tisti trenutek, ko postaviš napačno premiso, prej ali slej priješ do napačnega sklepa. Mi potrebujemo predvsem na pravilno premiso, da iz te pravilne premise izpeljemo vse drugo. Marko je v tem smislu povedal vse, s čim, kar lahko samo podpišem, in Helena pred njim tudi vse, kar lahko podpišem. In dejstvo je, da mi regionalnih centrov, dopisniške mreže in vsega ostalega, o čemer govorimo, to je hrbtenica delovanja te hiše. In je absolutno nemogoče, nespodobno in seveda daleč v nasprotju zakonu razmišljati o kakršnikoli ukinitvi. Mi lahko delovne procese, vključevanje teh programskih vsebin, način, kako si razdelimo delo in podobne stvari, lahko spremenimo. Tudi moramo spreminjati. Veste, mi v tem trenutku imamo oddajniško mrežo, prizemno oddajniško mrežo, ki v Sloveniji še vedno potrebujemo, zaradi tega, ker imamo 20% ozemlja v Republiki Sloveniji, na katerem živijo ljudje, do katerih drugače, veste, po 1G, 6G in kaj je že teh kratic, bom rekel, razno raznih širokopasovnih omreži, naš signal ne pride. Se pravi, mi to moramo vzdrževati. Ko bomo tudi to infrastrukturno vrzel odpravili, RTV Slovenija lahko to mrežo, ker bo potem imela samo, bom rekel, pomen za recimo obrambo države, lahko mirne duše odstopijo obrambnemu ministrstvu, ker obstajajo danes cenejše poti in cenejši načini in cenejše tehnologije distribucije recimo radijskega in televizijskega signala in objave vsebin na platformah. Mi moramo iti v te spremembe, mi se zavedamo, da so te spremembe nujne in prej ali slej bomo tudi do njih prišli, ampak je pa dejstvo, da to ne more biti narejeno na račun vsebin, ker smo videli tudi iz teh javnih odmevov, ki so se zdaj zgodili, da ljudje te vsebine hočejo. In enostavno, v zakonu so tudi zelo lepo definirane in ker so tam definirane, preprosto nihče danes ne more reči, jaz pa bom malo ta zakon drugače tolmačil. V kakšno vrsto oblasti pridemo? V kakšno vrsto sklepanja? Kako upravljam ne nazadnje z javnim denarjem, če mislimo, da lahko vsak zakon, ko je sprejet, lahko interpretiramo malo po svoje? Kje smo to videli? V kateri urejeni, normalni, bom rekel, delujoči državi to obstaja? In zanimiva je ena stvar. Jaz bi pričakoval od uprave,
da naredi to, kar se je pred tremi dnevi zgodilo na BBC-u. Uprava BBC-a, upravni odbor BBC-a je javno objavil, da bodo v naslednjih dveh letih kompletno produkcijo informativnih vsebin in novičarskih programov na BBC-u na vseh svojih kanalih proizvajali izključno v načinu mobilnega in video novinarstva. Seveda v to bodo investirali v izobraževanje, v treninge, skratka v nakup opreme in podobne stvari, ker so ugotovili, da imajo dovolj že tehnoloških prednosti sami in da so že zgradili do te mere svojo infrastrukturo, da lahko to naredijo, ampak to delajo ne zaradi tega, da bi obremenjevali novinarje, Helena me bo dobro razumela, o čem govorim, ampak zato, da ustvarijo boljše delovne pogoje za novinarje, da ti lažje in bolj kakovostno naredijo svoje zgodbe in da so tudi naši uporabniki s temi zgodbami bolj zadovoljni. Mi poznamo te mehanizme in tudi mi bi lahko šli po tej poti. Naslednji dan po tej novici uprave je ministrica za kulturo, šefica tistega departmenta v Torijevski vladi v Londonu, objavila, da je vlada preučila finančni položaj BBC-a in da bo zaradi potreb, realnih potreb in zaradi naraščanja in vpliva inflacije na prihodke BBC-a, RTV prispevek v Združenem kraljestvu namesto 159 funtov na leto s 1.1.2024 znašal 173 funtov na leto. Pazite, govorimo o sistemu, ki ima v tem trenutku 3,8 milijarde evrov letnega proračuna. In hočem, tu bom zaključil, Denis, hočem povedati to. Mi lahko obračamo številke na milijon načinov. Mi nismo BBC in ne rabimo 3,8 milijarde, tako da me ne bi kdo vlekel za jezik in narobe razumel, ampak potrebujemo pošteno oceno vrednosti in stroškov naših obveznosti iz javne službe. Moramo to za vsako oddajo, za vsak segment programa narediti po enotnih in enovitih programskih standardih in normativih in produkcijskih standardih in normativih in šele takrat bomo vedeli, kje smo, koliko potrebujemo in za koliko, recimo, dvigniti RTV prispevek. Jaz bi pričakoval, da bo to odgovorna uprava naredila in da bo to svet RTV-ja od uprave zahteval, ne pa da se bo šel šok terapije, ki jih seveda slovensko javno mnenje ne razume, sploh pa ne razume dobro in pravilno. In tu mislim, da je pa tista črta, pod katero se lahko zgodi vse, če se bomo s tem igrali na neodgovorni način. Hvala. Hvala za Rona. Če lahko samo mikrofon malce podaš v to smer. Zdaj, preden vam dal tudi publiki možnost, da daste nek prispevek, kritiko, vprašanje, karkoli, bi vas vprašal sogovornike na omizju sam še nekaj drugega. Ne? Recimo, pa je lahko za vse isto vprašanje ali pa istočnica. Zdaj, pred kratkim smo brali Necenzurirano, kako se je Rok Snežič, lega zvonka iz Maribora, ne upam, da nekaj na RTV Maribor pomagal delati, daj. Se je pogovarjal z bivšim predsednikom vlade, kako pač je treba rešiti, ne, planet oziroma kako zdaj je treba rešiti samo še Pop TV in tako naprej. Medtem ko so pa imeli na RTV Slovenija, bom rekel, jurišnike, ki so ukinili oddajo Studia City, dali ti eno drugo oddajo, zmedali ljudi, ki so ne sedeli na kavč, pažgali televizijo ob 9. v ponedeljek, pa so zagledali Pirkoviča, ki ne, je govoril o ne vem čemu. In še kaj drugega. Ne. Hočem povedati to, da se meni kot, bom rekel, gledalcu, tistemu, ki spremljam to, pa marsikakomu drugom v Sloveniji zdi, da v bistvu vse, kar so prejšnja, kot prejšnja oblast naredila s svojimi nekimi ljudmi na RTV-ju, so ravno naredili to, da so ljudje začeli nehati gledati RTV Slovenija in začeli spremljati komercialne medije. Komercialni mediji, mislim, da Pop TV imel še do pred nedavnem v bistvu oglas Roka Snežiča, odprite podjetje v BIH.
24 ur pikakom je to imel in služil na ta način. Ne? Planet TV je bil prodan v bistvu mes Mađarom, zdaj se je ta gospod, ki je vodil, se pravi, bil direktor televizije, je šel na Planet TV in pač tam upravlja neko, bom rekel, javno službo v, bom rekel, v službi politike. Ne? Zdaj, a sem jaz nor, ne? Kako iz tega vsega, kar smo bili priča dve leti, kako lahko za vraga pridemo zdaj do tega, da hočemo zdaj pa še ukinjati še, ne, se pravi, programe, simfonične orkestre, gor dol. In to ta grožnja, da se bo, ne, če ne bo pa se zgodilo to, pa ne bojo ljudje mogli evra v nogometu gledati, ker je pa to zdaj, ne, in olimpijskih igr in tako naprej. Mislim, kam smo prišli, Helena? Zdaj, ta izkušnja v dveh letih je pa takšna, ampak me vse res zdaj zanima, a ti vidiš prihodnost, da se lahko skozi reorganiziranje tako, bom rekel, uredniške politike, kot novinarskih nekih ekip, kot seveda regionalnih ekip, kot ljudi, ne da mi bo, bom rekel, starosta RTV-ja, ki je vodil odmeve slabo bolnih, mu piše, da je neozdržno, da v bistvu 40 ljudi bere, vsak dan v Maribor kupljen dveh ljubljanskih uredniških bere STA, kar je super, ne, nacionalno tiskovno agencijo, in druge, agencije te razvršča prispevke novinarjev v dnevno informativno daje. In v bistvu je ta desk, ne, namesto da bi bil enotni desk, je vse malo, ne, vsak ima neko, bom rekel, svojo logiko, zakaj je novica v Mariboru bolj pomembna, takšna in drugačna, kot pa ki druge. Tako da, kako ti vidiš, kaj lahko naredite vi sami, ne da vam, bom rekel, politika ali kdorkoli drugi, ne vem, ja, civilna družba, javnost, diktira, zdaj pa morate to narediti, zdaj pa morate to narediti, za tega, da ste dobili, ne, tista sredstva, ki jih potrebujete za delo. Zdaj, jaz sem pač predsednica sindikata in vodja stokovnega odbora, ne, mi smo naredili veliko, da je RTV sploh obstal. RTV je neka vrsta države v državi, ne, in je odsev slovenske družbe. Takšni so ljudje in tudi odnos do dela. Vedno se manipulira s plačami, pozabi se pa povedati, da 10 let je veljal ZUJF na RTV-ju, ko ni bilo napredovanj, ko so bile plače zamrznjene, vse druge so pa rasle in tako naprej. Pozabi se povedati, ne, ker ima tudi slovenska javnost, spomin zlate ribice in tudi kakšni zaposleni in tudi naši kritiki, se pozablja, da je ravno prejšnje vodstvo vladalo na način deli in vladaj. Torej, nagrajuj svoje zveste voščake. In točno te ljudje, ki so na teh seznamih s temi velikimi plačami, so verjetno dobili kakšne anekse, za enega izmed njih je bil celo, in mediji so o tem ni potreba nič raziskovati, razen če ga vržemo v Google, ta imena, da je bil prirejen razpis in tako naprej in tako naprej. Lansko leto je en drugi medij, a ne, mislim, da je bil CEO, če se ne motim, ampak ne vem, je objavil 50 največjih plač, druga imena so bila gor. To je vedno orožje za ti, ki služi tistim, ki želijo sejati razdor. Mi, govorim mi kot sindikat, novinarski sindikati in pa stavkovni odbor, smo združeni. Eni so vidni, eni so nevidni. Garantiram, kot vodja stokovnega odbora, edina vem, kdo je opravil, kakšno nalogo, kaj je delal te dve leti in kako je leto in pol, ker stavka še vedno traja, ker nismo še sklenili stokovnega sporazuma in ga podpisali. Kako je pri tem sodeloval? Večina zaposlenih. Mnogi so bili zato, ker so se izpostavili, ker so bili kritični, ker so zavračali delo, ki je bilo ne v skladu s programskimi standardimi, etičnimi standardi, so zgubili anekse, torej del prihodka. Bili so ustrahovani. Ni prijetno, ko te politik na Twitterju omalovežuje, ko te žalijo. Jaz sem čisti primer, jaz pač lahko to zdržim, zato sem najbolj izpostavljena. Nimam otrok, nimam kredita, nimam moža, ne morejo mi nič. Zato sem v prvi vrsti. Eni se pa radi kažejo in nastopajo. Dejstvo pa je, da tudi znotraj RTV-ja smo bili v te dve leti v različnih situacijah. In da imamo tudi v uredniških in producentskih enotah različne izhodiščne
pogoje in možnosti. Morda nekdo ne ve, da so galoberke zaposlene tudi na RTV-ju, ne dosežejo niti minimalne plače. Vedno se pa govori o teh 5000 in potem imamo kar si 5000 evrov. Vsak dan, kot rečeno, ljudje opravljajo zaposleni tudi delovne naloge, ki niso v opisu njihovih pogodb in del za to, da oddaja izide, za to, da na MMC-ju berete lahko svežene ali avtorske novice. Ljudje, kolegi to počnejo doma, v prostem času. Pred kratkim so bili 3 zunanji razpisi za novinarje v MMC-ju, se pravi v multimedijskem centru, 36. plačni razred je bil novinarski. Toliko so plačani novinarji. Kdo se bo na to prijavil? Kdo se želi zaposliti na takšnem delovnem mestu? Da ne govorimo o scenskih delavcih, snemalcih, ki so tik pred upokojitvijo, ki imajo za sabo filmske opuse, avtorske opuse. 1200 evrov je njihova plača neto. Med drugim so pa moji starejši kolegi v 90-ih, ko so se želeli upokojiti, recimo to je eden od primerov, so ugotovili, so izpolnili vse pogoje za upokojitev, potem so pa odšli na spis in so jim povedali, da v 90-ih letih, v času tranzicije, v bistvu njihovi pokojninski prispevki niso bili vplačeni pokojninsko blagajno, ampak so bili namenjeni gradnji obnovi Cankarjevega doma. To so zaposleni na RTV-u. Ampak vedno se manipulira. Tako da mislim, da ni se samo 50 ljudi postavilo zase, 50 ljudi se je izpostavilo za šibkejše. Žal, tako je. Jaz sem na terenu vsak dan, komuniciram z vsemi zaposlenimi. Vem, v kakih razmerah delajo. Je tudi to del mojega sindikalnega dela. Sem sindikalna zaupnica. V našem sindikatu so tako kolegi iz Kopra in Maribora in odločamo o vsem kolektivno z radija in se informiramo in tudi naši kolegi v italijanskem uredništvu. Žal so naši kolegi v madžarskem uredništvu že prevzeti politično. Med manjšinami vse politike manipulirajo. Je že res, da morda je ta novela, nekje v tem globalu pripeljala do depolitizacije programskega sveta, delno programa in tako naprej. Ampak te ljudje so še vedno zaposleni. Na visokih plačnih razredih niso bili sposobni opravljati svojega dela. Na mesto sebinskega urednika sem imela leto dni urednico, ki je urejala preko Google tabelc, torej vpiš se, nobenih sebinskih razprav, jaz sem zunanja politična novinarka, novinarka komentatorka, živimo v času velikih globalnih kriz, iz ene v drugo drvimo, geopolitika je zelo zapletena, žal pač tu ni pozitivnih novic. In to je nekaj, kar mi hočemo kot novinarji. In to hočejo tudi ostali kolegi. Ne pozabite, kako so spremenili špice. Zato, ker se pač zaposleni niso želeli podpisati, dela pa ne smejo zavrniti, ker jih lahko za to odpustijo. Tako da to je ta realnost. Ni pa madžarski, italijanski ali avstrijski scenarij. Vidno pač se ORF postavlja kot neka pozitivna, pa dejansko ni. Tam je politiki uspelo znižati prispevek ravno pred nekaj meseci. Niso vsi pripravljeni in zdržljivi tudi. Ljudje imajo otroke, imajo družine, imajo kredite. In morajo živeti, mi pa ne nazadnje radimo vsakega. Ne obnavlja se, da rečemo, zaposlitve. Mladih je zelo malo, ubija se kreativa, pogrešam Sašo Hribarja, ne samo kot njegova prijateljica, kot zaupnica, pogrešam ga v svetu RTV-ja. On je bil vest vseh. In Sašo Hribar, govorimo o javnem interesu, je govoril o umetnosti, da RTV mora biti tudi prostor umetnosti. In on je bil umetnik, je bil institucija. In takih manjka. In RTV zapira prostor takim ljudem. In to je Big Band, to je simfonični orkester, to je program Ars, če želite. Ali pa, ne na zadnje, se govori tudi o prejšnje vodstvo, je kar izbrisalo sofinanciranje slovenskega filma.
Naj govorimo o slovenski kulturi in celem prostoru. To je ključno. Vse politike bojo pa vedno si želele svoj prostor, ne na zadnje je Grimsov zakon odprl prostor tretjemu programu, parlamentarnemu programu, ki seveda požre dodatne finance, ni pa nikoli zagotovil spet financiranja za to. In mi, zaposleni, se samo selimo iz enega oddelka v drugega. Ljudje so utrujeni, so izmučeni, vejo, da vsakeč, ko se uprejo in izpostavijo, dobijo po glavi. To je pač realnost zaposlenega na RTV-ju. Nagrad je zelo malo. Te so vedno privrčevane bombončki za elitne ali izjeme. Žal in to, tako trgujejo vse uprave, vsa vodstva. Tisti, ki pa delajo in so del, v bistvu so pogon in pogon RTV-ja je predanost zaposlenih in ne nazadnje tudi njihovo verjamejo v poslanstvo javnega medija. Samo poglejmo poplave, požare. Ja, naši dopisniki so tam. Naši dopisniki in dopisnice, tako rekoč, v regiju, mi smo vendarle ruralna država, nismo neka urbana država, so v stiku z ljudmi vsak dan, poznajo ta okolja. Ljudje se radi gledajo na televiziji, radi vidijo, so ponosni, tudi se ponašajo s tem, kar njihovo okolje, mesto da ali vas. In ta prostor najdejo samo na RTV-ju. In zato so regionalni centri in lokalna dopisništva pomembna. Prej sem govorila o zunanje politični redakciji in pa o geopolitiki. Zato potrebujemo tudi dopisnike v tujini, da so na kraju dogajanja, da grejo med ljudi. Seveda, če jih imamo tam, da nam prevajajo, če imamo novinarja, pa nimamo zasnemalca, to je zelo pogosto. Mi smo multiopravilni. Ja, jaz sem se tudi in sem bila kar na rizičnih terenih in tudi vojnih območjih sama. Brez zavarovanja, brez vsega, kot honorarna sodelavka. Redno sem zaposlena še 4 leta. In znam snemati, znam montirati. Vsi mi v informativnem programu dnevno sami montiramo prispevke, ker je premalo montaž. V tujini pa pogosto snemamo tudi. In tvegamo svoje zdravje in življenje. Ok. Marko, oprosti, vem, da boš imel zagotovo zdaj misel, ampak tole moram prebrati. Kar pa se mi zdi trenutno zelo zaskrbljujoče, so nepremišljene poteze, kakor še ni bil, na primer, tisti nesmiselni sklep sveta RTV, ki omenja možnost ukinitev ključnih delov RTV-ja, pa tudi vsi ostali nevarni poskusi vnašanja namira in delitev v kolektiv RTV-ja, ki si po naporni bitki za neodvisnost slovenske javne radiotelevizije zasluži razmere, v katerih bo lahko deloval ustvarjalno, kakovostno in profesionalno. Zakaj? Ker je to v javnem interesu. To je mi napisala Tatjana Pirc, za trenutno je v Nemčiji za družino in sem jo prosil, da, ker sem se z marsikom pogovarjal o tem omizivu, da bi ali sodeloval ali imel nek prispevek in tako naprej. Sem vsaj ga prosil, da naj mi malce uriše, kako on vidi situacijo in kaj je narobe. Ne? Se pravi, ali je bila ta sklep sveta RTV, kjer se je dopuščalo možnost odkinitve nekaterih delov RTV-ja, napačno komuniciranje, ali je to ta taktika tega šoka, neke doktrine, ne vem česa, da prisiliš, bom rekel, joj, dejte na ministrstvo najdete rešitev, vlada, dejte pomagati, mi smo tukaj rabimo denar. Se mi zdi, da je bilo napačno, če tako govorijo tudi ljudje znotraj RTV-ja. Jaz lahko govorim samo ob svojem, rekel, putisu, ne, kaj so bili nameni, nisem se o tem z nikomer pogovarjal, kaj so bili nameni, kogarkoli že. Ampak osebno se mi zdi, kot sem že prej omenil, se mi zdi tak pristop, se mi zdi napačen. Napačen zato, ker na eni strani imamo zakon, ki določene stvari vendarle zahteva, jih določa. Lahko nam niso všeč, lahko so težave z njihovim izpolnjevanjem, ampak mora jih RTV izpolniti. In o tem se ne da v tem smislu razpravljati. Lahko se da pobudo na vlado in na parlament, tako kot se je zdaj dalo pobudo glede spremembe, glede Big Banda, Sifoniko in tako naprej.
da se neke stvari recimo v zakonu spremeni. Ok, lahko se da pobuda na Ministrstvo za kulturo, lahko seveda in se bo moral pripraviti nov zakon o RTV, ki bo tudi šel pogledati v finance in v organizacijo in mogoče seveda določenih od teh stvari dejansko več ne potrebujemo. Ne vem, ne razpravljam o tem, ampak govorim o tem, da tam je seznam nekih stvari, ki sodijo tudi v javno službo, kaj mora RTV pravzaprav početi in tam so neke stvari, ki vključujejo centre, ki vključujejo posamezne programe, mogoče pa ne rabimo več teh programov. Mogoče pa je vse je na internetu, pa itd., pa ne rabimo imeti programa, ampak zadošča, da je to nek kanal na MMC-ju, naprimer. Mogoče pa ne rabimo več, seveda tega pa nihče ne stori, da bi razpravljal o parlamentarnem kanalu, ne? Ki v katerem je pisalo, ko se ga je sprejemalo, se je pisalo, da ne bo nobenih finančnih posledic. A veste, mislim, da to, da kamerman pride v parlament pa postavi kamero, pa tam zraven ali sedi, ali pa tudi če jo oddaleč vodi, ali pa karko že to je strošek. To je amortizacija kamere, vse ostale opreme, prenosov in itd. In to, da nekdo napiše v dejansko zakon, da ne bo prineslo nobenih stroškov, to je vrhunec neumnosti. Ampak je zadeva bila sprejeta. Ok, imamo parlamentarni program, ne rabi biti. Ni nujno tudi, da je televizijski. Takrat smo se pogovarjali, zakaj pa ni to radijski program. Ljudje bi poslušali, ljudje bi to lahko v službi poslušali, kaj poslanci govorijo, ne rabijo gledati televizijo. Ne moreš tega imeti, zato ker če se stepejo, ni slike. Mislim, da se dozvori v skrenjenih letih še, v slikovnem svetu. Še niso, vse kar je bil vrhunec, je bil en časopis po glavi, če se prav spomnim. Je pa res, da potem mnogi naši twitteraši ne bi mogli komentirati, a je kakšen poslanc predrago oblečen ali pa grdo oblečen, pa kakšne barve, če je ima kakšna političarka, pa kdo sme imeti kakšno zadevo oblečeno in ne. Ampak to je že bolj stvar Twitter sfere, to naj potem oni financirajo, če želijo. Ne? Marsikaj se seveda, kot pravim, da razpravljati, ali leta 2023 potrebuješ za to televizijski program, ali potrebuješ za to to pa to. Tam je tudi predviden televizijski program za obveščanje tuje javnosti, recimo. Imamo radijski program. Kaj s tem radijskim programom počnemo za obveščanje tuje javnosti? A služi svojemu namenu? Torej, ampak to je stvar javne razprave. To je stvar odpreti javno razpravo, narediti pobudo, ne, svet to lahko tudi organizira, razne razprave o tem, kaj od tega je recimo zastarelo, kaj od tega je pretirano, kaj od tega je nemogoče tudi izvajati. Seveda, da lahko razpravljamo tudi o tem, kaj je znotraj finančnega trenutnega ustroja, recimo ogroženo. Ne? Seveda, imamo nek seznam stvari in tako naprej, ampak nekaterih stvari po obstoječem zakonu, po mojem razumevanju, ne moreš kar postaviti pred upravo, da naj razmisli oziroma naj sprejema ukrepe, koliko bi pa to stalo, pa tako naprej. Ja, lahko ugotovi, koliko bi to stalo, pa tako naprej, samo v čem je poanta tega, če to mora početi, če je to zahtevano po zakonu. Torej, ne, so določene stvari, ki niso zahtevane po zakonu, ampak določene pa so. Poleg tega stvari, kot so recimo neko nižanje plač in tako naprej. Ne, kar malo tako, kot je omenila Helena. Spet pridemo do teh stvari, da se seveda, ko se v Sloveniji hoče koga diskreditirati, se seveda diskreditira prek plače. Jaz se ne moram zdaj spomniti, ampak kaj je že bil torej, kandidat za predsednika države Arhar? Evo, tako, si vedel, Francij Arhar. Francij Arhar je bil direktor neke tuje banke, ki je bil blazno popularen v tistih takratnih nekih rejtingih, raziskavah javnega mnenja, do trenutka, ko so mediji objavili grozno dejstvo, da ima on v tej tuji banki, ki nima veze z slovenskim proračunem, s čimerkoli že ima tuje lastnike, visoko plačo. Direktor Zajem, da je bil ne direktor tuje banke. Ne, mislim, da je bil v... Takrat je bil direktor banke, ja. Je bil pa tudi kasneje direktor Zajem, ampak govorilo se je o banki in njegovi plači, ja. V banki. Italijanska banka, in mislim, to, da je bila. In to... Kredit Anstalt je bil tako. Ja. Aha, in začelo se je na dnevniku z objavo, ja. Jaz točno se spomnim. Vse, kaj da se vrnem na tudi, ne? Ni v tem smislu neposredno pomembno, ampak ja, pač psihologija slovenske, breku, neke splošne kulture je ta, da je težava, če nekdo nekoliko malo ven izstopa, tako ali drugače, o tem veliko govorimo, pa če komu v tolažbo lahko povem, da zadnjič sem s kolegi ugotovil, da nismo edini taki, ne, nažalost, Japonci imajo pregovor, da vrba, ki se ne ukloni, se bo zlomila, Korejci so mi pa povedali, da oni imajo pa pregovor, da žebelj, ki štrli ven, se ga bo zabilo noter. Ne?
Tako da mi smo tu nekje s temi žeblji in vrbami in podobno je s plačami. Če hočeš razpravljati o tem, kaj se treba na RTV-ju ukiniti in koliko so vsi grozno preplačeni, objaviš lestvico 10 ljudi, brez konteksta, brez dejstva, da je lahko to stvar na nek način nekega prejšnjega vodstva, ki je nagrajevalo svoje ljudi, ki je tam dajalo neke bombončke in tako naprej, ki nima nobene zveze z garderoberko, nobeno zvezo z snemalcem, nobene zveze z množico drugih ljudi, ki so tam noter, ampak oblatena je cela hiša kot neka blazno bogata in tako naprej hiša. Ne? Torej, znotraj vsega tega, mislim, da torej, danes sem samo za trenutek izgubil misel, prej smo govorili pred Arharjem, smo o čem govorili, se upravičujem. Govorili smo o temu, kaj je vse lahko narobe in v bistvu kako je bilo napačno komunicirano strani vodstva, da se v bistvu, in mislim, sveta RTV, kako se lahko pač nekaj odreže, zatega, ker če ne bo denarja. Pomenil sem to pavšalno nižanje plač, ne? Ne? Ki seveda je spet stvar kolektivnih pogodb, to je stvar s pogajanj, s sindikati in tako naprej, ne more se v tem kar tako pavšalno odločiti. Dajmo malo sprejeti. Ja, ne? In pričakujete od ene garderoberke ali pa od ne vem koga vse, da bo solidaren, pa si bo nižal plačo za to, da bo kaj. Tako kot v 80-ih letih dal denar za, ali v 90-ih za obnovo Cankarjevega doma, pa uvedemo še samo prispevke, pa še vemo, da so v 80-ih letih vsi samo prispevki propadli, ker so v bistvu ljudje imeli dosti tega. Ne? Skratka, vrsta teh stvari ni bila dobro zastavljenih. Jaz razumem željo potem, da se odpre neka razprava, jaz razumem resno situacijo lahko, ampak ne, mislim, da se kar se je izkazalo to, da se je odprl tudi na nek način diskurs, ki v resnici je precej na nek način nažalost spominja na diskurs, ki smo ga poslušali tudi v minulih 2-3 letih. In to je diskurs o tem, da javne radio televizije ne potrebujemo, da jo je treba ukiniti, da je treba ukiniti plačevanje, da je treba pozivati ljudi, da se neha plačevati in tako naprej. In potem pridemo do situacije, kjer se razpravljamo o tem, kaj vse bi na RTV ukinili. Pa ničesar ne bi ukinil. Mislim, jaz bi ukinil parlamentarni program, ok, pa ga dal na YouTube ali na karkoli že, pa eno kamero noter postavil, ne? To naj delajo lahko poslanci sami, tako kot novinarji RTV, lahko snemajo, ne? Ampak sicer pa še okrepil bi stvari. Mi rabimo domače dopisnike, ki jih je RTV Slovenija v minulih 10 letih ukinila celo množico. Mi rabimo tuje dopisnike. Ne more nam o dogodkih, ki se dogajajo v Italiji, v Bruslu, v Berlinu in tako naprej, ne moramo tega prevzemati po Reutersu pa po vse všetih presu, ki stvari interpretirajo čisto po svoje. Ne moramo imeti, ne vem, nekoga letečega, ki gre vsake toliko v Zagreb, pa vsake toliko v Beograd, pa Dunaj, pa bo zdaj to nekdo malo tako enkrat na mesec šel, da se odpelo v avto. Pa to so za nas tako pomembne države in če jih javna RTV tam nima dopisnikov, da nam razlaga, kaj se tam dogaja in kar je pomembno za naše življenje, za našo varnost, za našo ekonomijo in tako naprej, nihče drug seveda tega ne bo, noben dopisnik od Reutersa in na Sošetih presa ni temu, ne more to narediti za Slovenijo. Ne? Tako da okrepiti je treba v resnici stvari, ne pa krčati. Vem, da mogoče zveni lahko to reči, ampak v resnici se to da, kot sem rekel prej, za zelo enostavnim mehanizmom, uskladitvijo, 31. člen se zakona o RTV se spremeni, se prilagodi, vsi vemo kako, tretji odstavek, pa se stvari ne seveda čez mesec, ampak v nekem doglednem času bo rešen. Če bi želel razviziti magistra Branka, ti dam eno idejo, parlamentarni kanal bi lahko v bistvu prenašali in delali in ne, ljudje na faksu. Se pravi, imaš ekipo, ki bo delala parlamentarni program na FDV-ju, imaš montažerja, bla, bla, bla in ne, tudi mogoče malo prakse, kako bojo mogoče vstopili na javno polje, kako bojo končali faks. Ne. To smo, mislim, da mi začeli z Jonasom delati s študenti, ko smo imeli Vest.si, ker so vsi želeli v bistvu vstopiti, preden dokončajo ta faks že v to, da nekaj delajo z mediji. Ne. In če nekaj atraktivnega, zanimivega, kar parlament zagotovo je, ne? Ja, ravno sem hotel reči, a iskreno meniš, da je to nekaj atraktivnega, mislim, dajmo pogledati rejtinge, no? Če smo čisto iskreni, v parlamentu... Razen za tisoč frikov v Ljubljani, ki pač se tvitajo med sabo in vsako besedo v parlamentu... Če sem čisto iskreno, vse, kar nam določa prihodnost, je parlament, zakonodaja in vse tisto, kar se notri dogaja. Če pač želimo drugačno demokracijo,
lahko tudi mogoče razmišljamo o tem. Ampak pustimo zdaj to za kakšne druge debate. Barbara, v bistvu sem te hotel po te tvoje kritični napovedi, da se boš seveda obdeležila tega, ne, zatega, ker vse ne zaupaš, da je Jonas, pa da sta Mojca in Jonas, ampak še posebej si rekla Jonas, pošten človek in da ima poštene namene glede tega RTV in da ne bo gradil neko politiko, ki bi v bistvu ne, šla kontra temu, kar javni servis naj predstavlja. Ne. Ampak sem si zapomnil nekaj drugega, da kot si tudi uvodoma povedala, ne, se pravi, če hočemo zakonodajo spreminjati in vemo, da je lahko predmet referenduma, ne sme biti veliko členov v njej. Ne. In zdaj z novo noveliranjem te zakonodaje zdaj se zna zgoditi, da bojo bolj direktni členi, kjer seveda lahko pride do tega, da bo ta zakon šel seveda tudi na referendum. In ker imamo na drugi strani tudi zdaj odločitev državnega sveta, ki je dal zdajšnji zakon na, v ustavno presojeno ustavno sodišče, bomo, se mi zdi, prišli spet v nek sistem enega vrtinca, kjer se stvari zakonodajno gledano vrtijo, ne pridemo nikamor, javnost bo en dan rekla, poslušajte, dali ste mi prenose olimpijskih iger in ne vem, fuzbala, ene slabe tekme in sem moral plačovati v bistvu, da sem gledal lahko prek šport kluba ali ne vem kje, in potem bomo prišli do tega, da bo spet ta javna RTV prišla v nek vrtinec, ko ne bo ne dovolj denarja, ne da bojo, ljudje bojo nezadovoljni in kam bomo prišli pol. Ne? Se pravi, a ti vidiš, da lahko malce to, ne, tudi te korake, kako bojo šli naprej, malce obvladujemo? Ta zahteva državnega sveta je v bistvu dost neigralec v tej celi zgodbi, ker je to, se mi zdi, jaz to vidim kot nadomestek umika ustavne zahteve oziroma pobude za presojo ustavnosti strani uprave RTV-ja. Ne? In ker so pravniki ugotovili, da se lahko zgodi, da posamezniki, kot je bivši predsednik programskega sveta, ne bodo pred ustavnim sodiščem mogli izkazati pravnega interesa, je bilo zato, da bi se sploh odločilo tem vsebinsko, treba v bistvu na nek način angažirati državni svet in ni naključje, da je ta predlog bil strani državnega svetnika, ki je kandidiral za SDS na prejšnjih državnozborskih volitvah. Skratka, to več pove o državnem svetu kot o zakonu ali pa o presoji ustavnega sodišča. Tako da ta zgodba je na nek način identična, kot je bila predvčerišnja, nač ni nova v zvezi s tem. In tudi mislim, da kritiki zelo prostodušno in bi rekla, zelo brez argumentov kritizira to strukturo zlasti magister Krivic. Mislim, da je zelo neodgovorno tudi, zato ker ne podaja nobenih argumentov, češ da je struktura neustavna. Jaz mislim, da je v bistvu skladna z v bistvu modeli, ki obstajajo v Evropi in da je zelo dobro premišljena, ker tukaj niso naključno arbitrarno izbrani predstavniki civilne družbe, ampak je celo dvostopenska struktura, da se te civilno-družbeni igralci samo kandidirajo oziroma njihove društva, zveze jih kandidirajo. Potem imamo pa še en umestni člen in to so neke te institucije, ki nosijo demokratično legitimnost, torej z vidika tudi posredne parlamentarne ali pa predstavniške demokracije, tako da to je zelo dober premišljen model, lahko da v kakšnih detaljih, ki je kaj pušča, ampak v smislu koncepta se mi pa zdi, da bi to moral biti model, ki bi bil vzorec še za kakšne druge družbene spremembe oziroma družbene sisteme, od javnih zavodov do državnih podjetij in tako naprej. Drugo bi tukaj samo rekla, da jaz te plače ne vidim tako enostransko, zato ker sem zelo spremljala na socialnih omrežjih, ljudje, ki so slabo plačani znotraj RTV-ja, so ogorčeni nad tem, kar so videli. Jaz, človek je 22 let zaposlen na RTV-ju kot montažer, ima 1200 evrov skupaj z vsemi dodatki. A ne? To je po moje sramotno nizko. A ne? In v tem smislu je treba, to samo kaže na neko, lahko rečemo, da je to razdvajanje, lahko pa rečemo, da je to neka nuja po iskanju novega ravnotežja. A ne?
Tako da to se mi zdi, da je vedno znova treba, tako kot je Helena na začetku rekla, pač odpirati te in ne se bat v bistvu odpirati, ali Slovenija rabi 4 simfonične orkestre za 2 milijona ljudi. To je v tej državi, kjer zelo hitro si prepoznan kot popolni kulturni primitivec, tega niti vprašanja ne upaš zastaviti. Ne? Pa ne zato, ker bi jaz v tem nimam mnenja, ker sem to ne spoznal. Jaz v tem, ampak to po moje je to legitimno vprašanje. Pa, ne? To, za konc bi pa glede tega vprašanja kam in kaj, moje temeljno vprašanje, kar jaz pogrešam, ali pa vprašanje, ki se ga zastavljam, je, ali je RTV četrta veja oblasti. Se pravi, ali igra vlogo samo nekega poročevalca, informatorja iz nekih športnih, tudi političnih in tako naprej, dogodkov, ali pa je sposobna igrati in si želi tudi igrati nadzornika subjektov z politično in ekonomsko močjo. Ker na žalost je, moram reči, kakor sem jaz, seveda si želim, da to ne bi bilo tako, javna RTV, javni mediji, v tem smislu neodvisnosti zadnje zatočišče upanja. A ne? Mi imamo medije, ki so korporativni. Korporativni mediji imajo popolnoma druge interese. Zato se mi zdi tukaj znotraj zelo pomembno, da se tudi se je kakšni novinarji, ne grejo se recimo poročaj PR-ja iz kulturnih dogodkov, ampak se ukvarjajo s kulturno politiko. Se pravi, grejo globje v to, ampak imam pa občutek, da se vsi bojijo. To ni naša stvar, mi smo tukaj, da informiramo, poročamo, to pa da razkrivamo, da gremo globje, se mi pa zdi, da je nek strah, ker da to ni v resnici pa to zelo pomembna vloga. No? Drugo je pa to, da bi rekla, da v času tehnoloških sprememb jaz novinarstvo vidim kot nekoga, ki je z neko lopatko koplje tam, ki tehnologija ne more. A ne? V času, kjer politika, zlasti pa tudi kapital, ki v bistvu transparenci sploh ni zavezan kapital, sploh ne moreš priti do podatkov, ne? Bo v bistvu novinarstvu ostala ta odgovornost in tudi ta, kako bi rekla, dolžnost, pa tudi edini bo zmožen novinar v bistvu razkriti tisto, kar je skrito. Tehnologija bo reproducirala tisto, kar je na vrhu vsem vidno, samo malo bo okrog obrnila pa barve dodala. Ne? Novinarstvo bo pa tisto, ki bo šlo tja, kjer močni ne želijo, da se pride. To se meni zdi, da je zelo na nek način pomembno. Sam ne vem, če to javno. Jaz pa, ko razmišljam o tem, je to sploh vloga javnega servisa, kako Tarča to malo počne, ampak jaz tega, to je meni tako nasilno, da jaz tega ne morem gledati. Ne? Ampak kot nekaj, kar si to na nek način upa, pa ne vem, kako to narediti, da bi to bilo ne vem, dostojno narejeno, a ne? Ampak da bi bilo tega bistveno, bistveno več. A ne? Tako da to je, evo. Torej, zdaj, ko sem slišal... Ne, torej, zdaj, ko sem slišal Barbaro, vem, kdo stoji za Forbicijem. Torej, to mi je zdaj popolnoma jasno in eno izmed, mi politologi vemo eno stvar, da civilna družba ni politično neutralna, ni nepristranska in da je to pravzaprav skupek določenega števila civilno-družbenih organizacij in ustanov, ki zagovarjajo parcialne interese. Ti interesi so zelo, zelo heterogeni in bom rekel, zdaj to povzdigovanje civilne družbe v nebo je nekaj, kar je zelo napačno in kar je tudi ta zakon uzakonil, bom rekel, v eni absolutni obliki. Mislim, da nobeno družbenih podsistemov ali bom rekel socialnih agregatov ni dobil take priložnosti, da upravlja tako pomemben družbeni, bom rekel, kolektiv, kot je javna radio televizija, kot je v tem primeru to dobila civilna družba. Prav tako je iluzija, da bodo zaposleni lahko upravljali sami sebe. Nekoč smo se iz pokojnega Jaka Koprivca delali norca, da je trojni funkcionar in je ta isti magister Krivic z njim zelo hudo obračunaval in polemiziral v različnih medijih. Danes pa pričakujemo od novinarjev zaposlenih na javni radio televiziji, da bodo tu najemni delavci, slabo plačani, kot je Helena lepo ilustrirala, da bodo upravljavci, nadzorniki in skratka vseh teh treh vlogah nad isto ustanovo. To so, bom rekel, ostanki razmišljanja in, bom rekel, ene miselnosti kvazi korporativnega upravljanja javne radio televizije, ki je model, ki se je izpel, ki je
dokazano bil neuspešen, finančno, programsko in kakorkoli drugače, in je skrajni čas, da nehamo o teh stvarih na ta način razmišljati. Mi potrebujemo v osnovi to, kar je Helena govorila in kar smo se dotaknili pri plačah. Jaz sem prej govoril o tem, kaj bi bilo treba notranje spremeniti. Tam sedi Civil Boškovič, ki je bil prej predsednik programskega sveta in je organiziral en posvet o integraciji, za katerega sem jaz celo enkrat neko vodno gradivo naredil in ga imam danes tudi s seboj. Torej, mi smo natančno preanalizirali in natančno vemo, kaj lahko vse spremenimo v hiši, ampak nam zakonodaja, tudi obstoječi zakon o RTV Slovenija, zakon o sistemu plač in vsa druga podporna in področna zakonodaja, ki je navzkrižno učinkuje s temi zakoni, tega ne dovoli. Recimo, ostali smo dolžni kolegu Bobovniku vprašanje, zakaj nimamo enovitega multimedijskega deska, ki bi pokrival novičarske vsebine za vse tri platforme, se pravi radijsko, televizijsko in spletno. Ne moremo jo imeti, zaradi tega, ker bi morali v aktu sistemizaciji delovnih mest imeti več opravilna delovna mesta. Več opravilna delovna mesta v novinarstvu pomeni, da novinar opravlja tudi delo snemalca in montažerja. Ko je Andy Griffey z BBC-a šolal prvih 6000 video, kandidatov za video novinarje na BBC-u leta 2006, imel sem priliko in privilegij se z njim srečati in pogovarjati na konferenci Cirkoma v Koldingu leta 2006 na Danskem, mi je rekel, Zoran, ne smo 6000 kandidatov, samo 1000 jih je po 6 mesecih treninga in šolanja naredilo izpit. In samo 1000 smo jih poslali na teren, da delajo. 5000 se jih je vrnilo v pogon. Govorimo o hiši, ki je takrat imela 34000 zaposlenih, da vemo, kje so tu gabriti. Prva stvar. Druga stvar. Ste rekel, dobro, kako ste jih plačali? Kako ste ljudi motivirali, da se sploh prijavili, da se vam 6000 kandidatov prijavilo na takšno šolanje? Je rekel, ja, tako je. Novinar, poročevalec na BBC-u ima 15000 funtov bruto letne plače, video novinar ima 28000 funtov bruto letne plače, komentator s 30-letnimi novinarskimi izkušnjami ima 45000 funtov letne bruto plače. Se pravi, oni so video novinarja plačali 1,8-kratnik plače običajnega novinarja, ki opravlja samo novinarsko delo, in na ta način spodbudili nekoga, da izkaže talent, ampak morajo se seveda tudi dokazati, da to zna delati, ker drugače bom rekel, ni tiste kvalitete ne vsebinske, ne tehnične, produkcijske in tako naprej, ki mora biti pri tem zagotovljena. Mi imamo 4 plačne razrede več opravilnosti po sistemu plača javnem sektorju. Veste, to je, oprosti, ja, Denis, to je zelo pomembno. Kritičen do tega, kar zdaj govoriš. Ta logika, namreč pravi o tem, da več opravilnost zadostuje, če tajnica enega ministra namesto z navadnih svinčnikov piše s kulico in ker je pisati s kulico komplicirano, pa prste se lahko maže, seveda rabi potem 4 plačne razrede več opravilnosti in dodatka. To je tako strašna stvar. In s to poenostavljeno primitivno logiko obravnavati tako kompleksen, tako kompleksno medijsko dejavnost, kot je radiotelevizijska, je preprosto diletantizem. Mislim, nihče ne računa na psihofizične napore, na razdalje, na potovanje, na to, da so novinari tudi vozniki vozil in tako naprej. Vse to so elementi te več opravilnosti in enostavno opravlja 6 poklicev, dobiš pa eno plačo. Prostite, v nobeni dejavnosti zdravniki so plačani na ta način. So v šolah učitelji plačani na ta način, v kateremkoli drugem sektorju, zasebnem ali kakšnem drugem, to v zasebne gospodarske družbi ne moreš doseči pri zaposlenih. Grejo v Avstrijo delati čez mejo, če so pod takim pritiskom. In seveda ne poznavati naravo dejavnosti po eni strani, pa zahtevati notranje spremembe, ki niso mogoče. Kaj je bil problem pri teh plačah, o kateri govori predvsej Helena? 2008 je eden od 3 hišnih sindikatov zalaznikov ustrajal na tem, da se vsa delovna mesta v produkciji dajo v plačne razrede, za katere je zahtevana 7. stopnja izobrazbe.
85% kadrov v produkciji takrat ni imelo te stopnje izobrazbe. In ti ljudje so bili razporejeni umetno. Čez 9 mesecev smo dobili inšpekcijo Ministrstva za kulturo, Ministrstva za javno upravo, ki je zahtevala, da se tem ljudem plače znižajo. In zdaj ste vi imeli, zdaj vam bom pa dal primer z imenom in priimkom, žal že pokojnega našega Iva Belca, ki je bil pomočnik direktorja fotografije pri prvem Črno-belem kekcu, Galetovem. Se pravi, legenda slovenskega filma in televizije. On je imel, mislim, da 4+ izobrazbo po teh naših tarifnih razredih. Ampak imel je 40 let kamere v roki. On je bil častni doktor Harvarda, Oxforda, Cambridgea za film in televizijo v tej državi. In zdaj je prišel en birokrat in je rekel, Belec, ti imaš pa imel 30% nižjo ali pa ne vem koliko razredo nižjo plačo zaradi tega, ker nimaš ustrezne izobrazbe. Ker nekdo takrat v brutalni birokratski miselnosti ni razmišljal o teh kreativnih kadrih. Najvišje kvalitete, ljudi, ki bi se jim morali pokloniti vsakič, ko gremo mimo njihovega groba. Razumete? Je enostavno spustil ta sistem v hišo. In ta sistem je rodil celo vrsto deformacij, ki danes pravzaprav v hiši onemogočajo. Danes se je v hiši, veste, kaj se je spaslo? Štripljanje. Ni pomembno, oziroma medel naredi svojih 6 enovrnih oddaj na mesec, koliko jih poprečil, naredim zadnjih 5 let, ampak je pomembno, če sem se štempljal. Če sem se štempljal, je vse v redu. Ali bo jutri zaradi tega spored na našem kanalu, to več noben ga ne zanima. In s takimi deformacijami, in ko govorimo o financiranju, najučinkovitejše financiranje univerzalne javne medijske službe je tisto, za katerega človek ne ve, da je sploh od sebe dal denar. A mi vemo, koliko damo na mesec za zdravstvo? Gremo zdravniku takrat, ko ga potrebujemo. A vemo, koliko damo za pokojninsko zavarovanje od bruto plače, a to kdo preračunava vsak mesec, kaj posebej? Nihče. Kdo pa ve, vsi pa vemo, da plačamo 12,75 za RTV prispevek. Jaz sem našel še en podatek. 834 tisoč gospodinjstev imamo v Sloveniji po statističnih podatkih Statističnega urada Republike Slovenije. V letnem poročilu RTV Slovenije za leto 2022 lahko najdete podatek, da nam RTV prispevek plačuje 639 tisoč gospodinjstev. Ja, samo teh je samo 26 tisoč. Kje so pa še ostali? Se strinjam, ampak da ne... Veš, hočem povedati, da je seveda to zelo kompleksna materija in poenostavljanja so nedopustna. Se strinjam. Bom rekel sam prej, pa tisti misli tvoji, da ja, ono tretje ne morejo ljudje delati več opravilnosti in tako naprej. Multitasking je v bistvu nekaj, kar v tem stoletju in tem tisočletju delamo čisto vsi. Zdaj, a lahko to zagotovimo skozi RTV, tudi zakonodajno gledano, da so ljudje lahko multitaskali? Seveda, da so lahko. Ne? In pač tisti, ki bojo želeli delati v mediju in tako kot recimo predani, kot je Helena, ko gre tudi za, bom rekel, sama na teren snemati, ker ve, da je pač prispevek. Ok, se strinjam. Mogoče drugače. Pa hočem povedati, multitasking je to, kar na faksu učijo. Pa Denis, pogodbe ne moreš zakonito skleniti s človekom, ki bi delal tu multitasking. To je problem. Pogodbe ne moreš zakonito skleniti. Kako naj ga razporediš na to delo, če hoče? Mogoče bi bilo dobro razmišljati, da v novi popravljeni zakonodaji najdete te rešitve. Ampak je treba to komunicirati v pozitivno, ne pa da... On bi rad delal, ne vem, 6 opravilno, 6 nekih multitaskingov, jaz ga ne morem plačati, on ne bo zadovoljen s tem, zdaj bom naredil tako in nikom ništa. Na koncu bo šel pa na komercialno televizijo ali pa radio. Ali pa tam ni multitaskov? Ni nujno, ja. Drugo, kar... Multitaskov, ampak niso plačeni za ta multitasking, ker se ukinja delo na mesta in je cenejše, ko zna v tujino enega človeka kot dva, dobiš pa, ne? Se strinjam, mi je jasno. Ali je relevantno, ne? To je stvar notranje organizacije in narave dela. Zdaj ni multitaskanje v pisarni enako kot na terenu. Kot sem rekla prej, omenila sem rizična okolja ali vojna območja. Če sva dva, smo 4 pari oči in čuvala drug na drugega. Mi smo snemali nazadnje, sem bila na terenu, ok, bila sem v Turčiji pred volitvami maja,
in pa pred 2018 v Etiopiji, na 2700 metrih nadmorske višine, kjer dehidriraš v 10 minutah. Snemali smo 50-minutni dokumentarno reportažo, ker pogojev za dokumentarce v informativnem programu nimamo. Ne? Smo bili trije člani ekipe, jaz, snemalec in pa asistent. Sem se pa morala zelo trdo pogajati, da sem sploh imela v ekipi asistenta, snemalca, ki je obvladal tudi drugo kamero, če bi mogoče snemalec dehidriral ali zbolel. Imeli smo pa na voljo samo 10 snemalnih dni in se ne moreš vrniti. To je ena stvar. Druga stvar je, nekoč je pa bil standard, da je zdraven še režiser pri taki. Mi smo tudi režiserji, mi že multitaskamo, ne? Ampak ne gre za to. Prej sem pozabila, ker je bilo že to povedano, bi sem nakratko, ne, se odzvala ti sklepe. Kaj so ti sklepi povzročili hiši? Jaz sem bila besna. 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 Kdo se z nami poigrava? Torej, je že res, da so verjetno razmišljali o zunanji javnosti. Pozabili so pa na nas zaposlene. Na vse nas, ki smo 2 leti delali, plačevali svojim časom, svojim denarjem, da smo obstali. Drugič, da se nas ločuje, na mesto združuje, mi ne rabimo več nobenih kriz, nobenih konfliktov. Še slabše od teh sklepov se je zgodilo čez par dni na izredni seji sveta delavcev, ko so člani svetih delavcev zahtevali, da se pa obrednoti vse enote. Zdaj pa licitirajte, koga želite, koga ne želite. In to je znotraj hiše povzročilo kanibalizem. In strah, kdo bo zdaj prvi. Vsi so, to je stara zgodba, gospod Kadunc tam čaka, da to pove, ne, o ukinitvi orkestra, se je govorilo že v preteklosti. Regionalni centri so bliže omenjali, da jih je treba izbrisati, ukiniti. Ampak prvič je tokrat nekdo to zapisal. In mi imamo zgodovinski spomin. In zato reagiramo drugače kot tisti, ki tega ne vejo. Noben se pa z nami ne pogovarja. Žal, mi pa vemo, kakšno podporo imamo javnosti. Mi smo to vse vedeli. Zato pa ni sindikat, koordinacija novinarskih sindikatov, skočila takoj že isti dan. Bila sem na seji, nisem se oglasila, ker sem želela imeti konsens in tudi naslednje naše korake. Od vseh mojih kolegov, ki s mano so odločali v izvršnih odborih. In ja, naj sam še povem to, besede kolegice iz regionalnega centra Radija Koper je rekla, pri nas ni bilo, Helena, ne jeze, ne gneva, ni česar. Ljudje so apatični, žalostni so bili, razočarani. In je še dodala, glede na to, v kakšnih razmerah pa delamo, pa naj nas že enkrat ukinejo, ker je to tortura. Žal, to je realnost, v kateri mi delamo. Pa nihče se za to realnost ne zanima. Mi lahko govorimo, ne, papir prenese vse, vse, ampak kdo bo to izvajal in kako? Mi smo sami ljudje na koncu. Marko, če boš zelo kratek, zato ker imam že v publiki enega, kako bi rekel, neočakanega gosta. Verjamem, da jih je kar nekaj, kakor jih poznam. Ampak hotel sem samo to reči. Zdaj, slišali smo množico enih pogosto tudi seveda fragmentiranih pripomb. Od zakonov javne uprave, multitaskinga, notranjih strukturnih stvari, takšnih in drugačnih, pogodbenih, pa kako bi koga izobraževali, pa kako koga ne bi pa motivirali, pa plus potem rabimo filharmonike, parlamentarni kanal, kar sem jaz debatiral in tako naprej. Kar se mi zdi zelo pomembno je, torej, treba je seveda narediti eno temeljito, da tako rečem, en temeljit seznam vseh tovrstnih problemov, seznam vseh tovrstnih pripomb, ki zdaj, ali bo to v času javne razprave, ali kaj tam se javne razprave potem spet obrnejo prvati v neke druge reči. Ampak nekdo bi moral pravzaprav ugotoviti, kaj so seveda stvari, ki so na nekem makro nivoju, na nekem mezo in na nekem mikro nivoju. Kopica stvari je na mikro nivoju nekega ustroja, kdo, komu, kako, kaj
kako ga vodi, koliko mu kdo prizna, kako je zadeva, kaj sme nekdo delati zjutraj, zvečer, multitasking in vse ostalo. Potem so neke stvari na res na makro nivoju, kaj sploh ta javna RTV, kaj mi od javne RTV želimo. Katere stvari, kot praviš, ja, v simfonikih se je govorilo, jaz mislim, da je že Marko Prpič nekoč razmišljal o teh nekih zadevah že pred 20 leti, če se ne motim, ne, pa je bil tudi, so bili zelo burni odzivi in tako naprej. Ne. Seveda, da so razprave in so legitimne te razprave, lahko tudi o Kopru in Maremu, če želimo, lahko pa seveda so tudi razprave o ukinitvi javne RTV Slovenija. To je vse legitimna razprava, samo seveda mora ustrezno potekati z ustreznimi argumenti, in treba je odpreti seveda tudi razpravo o različnih teh rečeh in seveda z poanto, kako neke stvari izboljšati. Menjala si recimo novinarstvo, ne? Ja, ta javna RTV bi morala biti eden od glavnih nosilcev najboljšega novinarstva. Zato, ker večina naših medijev se je skoncentrirala v rokah peščice ljudi, ki imajo svoje parcialne interese in ker vemo, da mi v tem časopisu ne bomo nič zasledili o teh zadevah, ne samo o teh poslih pa o lastniku, ampak še o petih najboljših prijateljih pa petih najboljših partnerjih, pa vsem ostalem. V drugem časopisu ne zvemo tega, v tretjem ne zvemo to, itd., itd. STA je pa pač po defaultu sistem, ki ni namenjen odkrivanju in kritičnosti in itd. To je sistem nekega splošnega obveščanja, to je naloga agencij posod po svetu. Seveda, da bi morali biti tega. Tako da velike teh stvari in ma neke mikro pripombice, so lahko seveda zelo koristne, ampak treba jih je seveda strukturirati, kot pri vsaki zadevi in narediti stvari nekako pregledne, kaj vse so težave, kaj vse so možne rešitve, seveda potem tudi, ne, in seveda ustrezno peljati stvari čez tudi ustrezne javne postopke, zakone, javno razpravo. Ok. Malo smo bili dolgi, ampak evo, bivši generalni, oziroma pred bivši, ker tukaj le prosim, ker kamere so samo klele. Kar klele, evo, takole po moje. Ja, jaz sem prišel na to danes, ko sem mislil, da sem pogovarjal o problemih, ki so. Pa zgleda, da sem slišal skoraj vse, kar se že poslišal. Nisem pa slišal ene stvari. V temle trenutku ali pa jutr, pojutršnjem, se v tisti hiši tam pripravila nek PPN, nek finančni načrt. In signali, ki tam prihajajo, so katastrofalni. Ne, če se vsi tega zavedamo, ampak to, da se ne da denarja za program, da bi se delale oddaje, ki so do zdaj nekje sprejete kot potrebne in nujne, je za mene alarmantna situacija. Jaz moram reči, jaz bom čez vikend naredil izračune, kakor je bom lahko, ki bojo verjetno pokazali, da za te oddaje, ki zdaj potekajo, ki bi se jih smeli smislu nadaljevati, bi verjetno res RTV imel morda za 5, morda 10 milijonov večje izgube, kot jo zdaj komunicirajo, pa ne veš, ali je 23 ali je 8, In zaradi tega, ker tega denarja ne bi bilo, oddaj ne bi bilo, ker je skregano z zakonom in z vsem, ker zakon ta prvo pravi, da je RTV za to, da dela program, potem je pa naslednji člen, da pa denar za ta program pa zagotavlja ustanovitelj. Zdaj ustanovitelj ne bo zagotovil še dovolj denarja za prihodne leto. Zgleda, da bo še zmeraj zmanjkalo. Ampak da nekdo je toliko, oprostite izrazu idiota, da reče, da če nam bo prenašal olimpijskih iger in nogometnega prvenstva bo zguba, oziroma da bomo s tem prihranili 5 milijonov, ker da pogodbe nimajo nekih klauzul. In nihče ne reagira, uprava ne pove, da ne more tega anulirati, če ne bo, če bo plačala to klauzul. Jaz vem, da je problem programcev športnega uredništva, da bi radi oddaje super, oh in sploh. Da ne bi bile ekipe na terenu, Roglič, Pogačar, super, drama. Ja, res se bo treba mogoče omejiti, ampak da se pa reče, da se nekaj ne bo delal, je pa za moje pojme, oprostite,
idiotizem, ker seveda so pogodbe podpisane. Ampak to se kar vali, to je rekel predsednik programskega sveta, oziroma sveta zdaj potrnova. Uprava ni tega negirala. To govori konc koncev Ksenija, direktorica televizije. Zakaj nam ne dajo teh podatkov? Jaz sem naredil neke izračune, ki kažejo, da niti slučajno, v nobenem primeru ne more biti tako. Nihče ni povedal, da sem se kjerkoli zmotil. Verjetno sem se, ker nimam notranjih podatkov. Ampak dajte jih na mizo. Ne ljudi strašiti. To, te sklepi, ki so za mene, so katastrofalni, ravno zaradi tega, kar je bilo rečeno. Ker že tako se noter kregajo vedno, jaz sem tudi že napisal, pa nisem objavil, pa najbolj tudi ne bom, ta antagonizem med TV Slovenija in ostalimi enotami je izjemno velik. In zdaj, ko je bil upor, se je to še mečkem bolj, ker so bili oni bolj prezadeti, drugi so podpirali, njim bo pa treba sodelovati. In zdaj, kar naenkrat tisti, ki niso stali, niso bili čist pravi naši. In tudi si je sedanji predsednik uprave tam pridobil tiste stvari, verjetno, da je bil tako zlahka imenovan brez nekega treznega premisleka. Tako da zdaj jaz ne vem, jaz bom res začel, čez ta vikend, če boste pozorno spremljali to, kar pišem, to kampanjo, da se spremlje PPN z vsemi vdajami, ki jih zdaj nekje javnost smatra za pravilne. Potem ne pa televizija, ki to naredi v eni noči, dveh nočeh, če treba, ali pa dnevi, da ne bom nočno delo obolavljal, ne pa izračuna, koliko bo rezultat. In če denarja ne bo zadost, da bi bila pozitivni rezultat, še zmeraj likvidnost ni nujno, da je to ogroženo, zaradi tega, ker verjetno bojo investicije se še zadrževali, amortizacija je 8 milijonov na leto, če bojo 4 dal, ker tiste nujne bo že dost, to se pravi, bo nekje 4 milijone ostal, predvsem je pa RTV popolnoma nezakreditiran. On ne dolguje medicinski fakulteti 36 milijonov, on ne dolguje nobenemu. Tako da se lahko vzame kredit, seveda mora pa to vlada dovoljiti. Jaz bi rad videl tisto vlado, ki bo rekla, da ne. Zdaj smo pa v situaciji, da na svet RTV-ja in uprava določata, da se program ne bo realiziral. Prej je bil omenjen Hribar, ja, ampak tam danes je bila ta Leanja z... Ja, potem je vprašanje, ali bo tam iz Maribora nek... ali na valu, ki ima tudi Radmilović. Zakaj? Zato, ker je variabila in zato, ker je nek, da rečem, kaj v razdelu variabilo linearno. Ne? Na radiju je variabila skoraj nič. Proti temu, kar je na televiziji. Ampak zato izpadajo Radmilović, Anja Zavadlav in tako naprej. Zakaj? Zato, ker imamo vodstvo, ki ne razda zračunavati, ne pozna svoje firme, kje se da, kje privarčevati, predvsem mora pa vedeti, kje se ne da privarčevati. In to je bistvo, zato sem mislil, da sem o tem pogovarjal, ker če bomo prišli do tega, da bomo take ljudi zgubljali za te majhne honorarje, potem pa res vprašanje, zakaj plačujemo RTV prispevek. Zdaj, sam na hitro in še skozi... Sam ne bi predal. Ne, bo zelo kratko. 21. leta smo bili najboljši ocenjeni. Že po epidemiji, ko smo se uprli, Janši, vodstvo in Sivi. Cankarjev dom so plačevali Emona, RTV pa drugi, ampak zaradi tega nima ben manjši pokojnina, samo manjše plače so imeli. Ste še začeli tudi pogajanje? Ne, ne zaradi tega. Dobro, bom končal še predvsem imel tega, kar jaz vidim, velik dezinformacij, a ja, plače. Plače so točne. RTV je urejena firma. Tisto, kar je problem, je to, da pri teh mesečnih plačah niso vodstvo reagirali in povedali, zakaj so te mesečne plače tako ekscesne. Lahko da je kakšen poračun, lahko da je kaj drugega. Vedeti je treba še ena anomalija, ki je velika in zaradi tega sta dva na tem seznamu. Odgovorni uredniki. Ne glede na to, je to mačarski program, koprski program ali pa
RTV Slovenija so v istem razredu. Njim je plača določena. Če na to dodaš še dodatek za dvojezičnost, 6%, pa če še kdo kakšna leta ima, pa prideš ok. Ampak zakaj vodstvo to ni pojasnilo? Ne ve. Za tiste 1 do 6, tiste pa za vprašanje za Andrejčka. Hvala za prispevek. Bom povedal takole. Ko sem gledal te plače, sem tudi jaz najprej rekel, da mogoče ni res, ampak ko sem pa videl, da v bistvu so, bom rekel, tako doktor Možina, pa Jadranka Rebernika, ne, to so te neki razredi, ki naj bi jih imeli uredniki. Ampak pa sem se spomnil, ni bila Jadranka Rebernik skozi v teh pol leta na neki bolniški, pa ne vem kaj, in jo je v bistvu Ksenija Koren menjavala in ne vem kaj, v bistvu je imela pa še vedno taka izplačila. Tako da... No, ok, ampak hočem povedati, da ne, karkoli se bo že s temi plačami izcimilo... Razprava o 1 do 7 letošnjega leta... Se strinjam. Se strinjam. Ampak... To je pa se. Se strinjam. Ampak se... gospod Kadun bo itak pisal, pa bo javno zdaj to malo predlagal. Ampak dajmo, zaključiti, mogoče malo bolj pozitivno. No? Pa, recimo, da v minutki, tako kot ima Marcel, se že odšteva, oziroma že gre še ti odjavna špica. Izvoli mikrofon, Helena. A ti verjameš, da bo v naslednjih pol leta kaj boljše? Iskreno. Mislim, lahko rečeš, da ne. Oh, ne, jaz sem itak, kako ne rečem, optimistični pesimist, skeptik, realist. Preveč vem, da bi lahko rekel, da bo čez pol leta kaj bolje. Ljudje me sprašujejo že kar nekaj časa. Me srečujejo v trgovini, pa se zdaj je pa lažje, se zdaj je pa boljš. Ja, glavni opresori so odšli, ampak represija še vedno ostaja. Mi še vedno delamo, kot sem prej na začetku omenila, v nemogočih pogojih. Ne moremo kot novinarji, kot uredništvo delati vsega, kar je potrebno. To je problem. Trenutno pripravljam 50-minutno oddajo Svet v letu. Leto je bilo naporno, dogodkov je ogromno. En mesec imam časa za pregled materiala, napisati tekst, 3 tedne sem se dopisovala, ali lahko grafik, ki dela za oddajo Globus, in tam vidite lahko moderne grafike, ki je variabila, ki jo je omenil gospod Kadunc, torej naš honorarni sodelavec, ki programe kupuje s svojimi honorarji in je kreativen in je za večino mojih tem, in to je geopolitika Bližnjega vzhoda in ostale, geopolitična žarišča, že naredil za individe ne bi bilo toliko dela. In hkrati je avtor celostne podobe te oddaje. Ampak, ker je bila nula, ne more delati. Lahko samo naredi špico, ker je pač avtor te celostne podobe in špice. Tako da to je ta kompromis, s katerim moram delati. Včeraj sem pa že v montaži od ponedeljka, skupaj z realizatorjem in pa montažerjem. Super ekipa smo. Dobro delamo, kreativni smo, vsi trije. Naša lektorca, 11. decembra poteče pogodba za določen čas, nadomešča porodniško. Ali je RTV kulturna institucija ali ne? In kaj pomeni funkcija kulturne institucije? Pomeni, da neguje jezik. Mi govorimo zborno. Lahko govorimo pogovorni knjižni jezik. Ja, preveč udirajo narečja v naše medije. To je, a je to naloga javne RTV? Šola za govor, naši mentori za govor. Ko sem jaz začela pred 24 leti kot študentka v drugem letniku, sem delala v desku. Najprej sem bila mlajša dežurna, kar pomeni, da sem v enem turnusu 10 ur popisovala vso sliko, ki je po agencijah iz tujine prišla, da je kolega Jurij Gostinčič potem sprinti pregledoval na kasetah in pripravljal komentar Zrcalo tedna in ostali kolegi. Ker zadeve niso bile digitalizirane, snemali smo na petah. V drugem turnusu sem montirala vesti, opremljena slikovno, prispevke dopisnikov tujini ali novinarjev na terenu. Danes mlajših dežurnih tako rekoč ni. Samo eden je in dela za vse oddaje. In to je študent. Ni sistematizirano delovno mesto. Samo en človek za vse oddaje. Prvi dnevnik, poročila o 5, dnevnik in odmeve. Odmeve pripravljajo tako rekoč 3 ljudje. Urednik, voditelj in turnostni urednik. Če imajo srečo, imajo novinarja na voljo enega vas dan. In to v pol leta ne bo rešeno. Mi rabimo ljudi,
da lahko delamo, rabimo mir in stabilnost. In seveda potrebujemo denar, da gremo lahko na teren. Da se strah me je, februarja se napoveduje prehod na novo tehnologijo, da LED, ki jo je znova nabavil nekdo, ki nikoli ni sedel v montaži, govoril z montažerji, in kako nič ne dela. Napake se dogajajo, vsi, ki že poskusno delajo s tem programom, so v velikih stiskah, dogajajo se napake, ko bojo oddaje v živo, kdo bo za to odgovoren, zna se zgoditi tudi, da bo voditelj nerodno obsedel sam v studiju. DJ Umek je že odrolil špico. Marko, boš ti kaj bolj optimističen? Jaz razumem Helena, ampak vseeno. Res kratko, da se dokar... Ja, ja. Se so že obupali, se smo toliko depresivni, da smo zatolkali ljudi. Ampak zato sem tukaj, ker sem optimist. Zato sem bil na vseh teh shodih oziroma shodih, na vseh teh razpravah in tako naprej, kjer se je pogovarjala o javni RTV ali pa o STA, zato ker sem bil optimist, da se da stvari spremeniti in da se jih spremeniti. To ni nobena velika magija, da tako rečem. Torej, v osnovi je seveda potrebna ustrezna akcija vodstva RTV, Ministrstva za kulturo in vlade, najprej na ravni financiranja, potem ustreznih amandmajev ali kakršnih koli že sprememb zakonov, ampak najprej denar, ki bo omogočil to variabilo, kjer dobite imena, kot so ne, prej omenjeni, ali pa seveda slavna imena, ali pa seveda vsi tisti, ki rešujejo to hišo v smislu nekih mladih, zunanjih, takih in drugačnih, ki mora biti neka ustrezna produkcija, ne morejo se vsi snemati malo zastojali pa itd. Mislim, ne na javni RTV, ne, neke stvari lahko dela, ko gre nekamu tujino, ko pa je tukaj, pa mora biti to vrhunska produkcija. Ne. In ta denar se seveda zlahka v resnici najde, ne, nihče mi ne bo rekel, da ne samo, da ga ni, ampak da se ga ne da. Seveda pride prav, ko je treba koga malo stisniti, pride prav, ko je treba koga malo zmanipulirati. Ljudje imajo različne percepcije o javni RTV, tudi leva sredina in tako naprej. Ne, ne samo SDS, če smo že pri strankah. Ampak to se da narediti. Mogoče ne bo nujno čez pol leta, ampak če nekdo želi te hiši dobro, lahko zelo enostavno to naredi. Pa je pa stvar seveda uspešnega vodstva, ki bo vse to naredilo, ki ne bo kupovala slabih sistemov, ki bo poskrbelo za kompatibilnost med Ljubljano in Koprom in Mariborom, tudi tehnološko, tudi raznimi drugimi stvarmi, da ne bojo razni lokalni šefi pa lokalni IT-ovci prodajali ljudem, ne vem, kar ko že, pa ne bo Ljubljana kompatibilna s Koprom, pa z ne vem s čim vse. Ampak to je pa stvar dobrega menedžmenta, pa dobrega preprečevanja korupcije pa vseh ostalih stvari. Da se narediti, ima ljudi, kot so Helena in kot je veliko drugih vrhunskih, mene je zaskrbel samo, če smem reči, glede PPN-ja in takih stvari, da sem nekaj nareče drži o nekem krčenju ali ukinjanju tudi določenih humoristično-satiričnih in tako naprej prispevkov ali oddaj. In to ravno v času, ko smo bili, da tako rečem, vsi skupaj prizadeti oziroma, kako naj temu ustrezno rečem, žalostni zaradi odhoda velikana, kakršen je bil Sašo Hribar. In da javna RTV, ko že drugot ni praktično ničesar tega na ustreznem nivoju, gre to zadevo krčati zdaj, teh nekaj mesecev po njegovi smrti, to se mi zdi popolnoma nedopustno. To so ene od ključnih stvari, javne RTV so take stvari, poleg močnega informativnega programa. Pa lahko vse pogovarjamo vsem z zabavi in tem, kaj je že, in športu in vse ostalo. To je vse lepo, ampak vsi vemo, da bistvo je v vsebinah, ki jih drugi ne delajo. In humor, dober humor, na ta način, inteligenten način, je tudi neka stvar, ki je drugi ne delajo. Če sem prej bil z DJ Umekom, ki je prehitel, sem tebe zdaj prehitel z avizom za taram, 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 taram. Torej, to so odmevi. Jaz bi bila nekako dobrohotno upajoča v zvezi z novim vodstvom. Zdi se, da so, vsaj meni se zdi, da so neki koraki nerodni, da pa so usmerjeni v tiste, ki jih danes premalo omenjamo. Tukaj imaš škarje in platno za financiranje pač politika in mi tega nismo zdaj tukaj dali na tnalo. Tukaj se mi zdi, da oni si res na nek način
prizadevajo, jaz bi si drugač, ne? Jaz mislim, da tudi ta hiša rab neko bolj odprto komunikacijo, celo medijatorje mogoče. Je pa dejstvo, tako kot bi gospod Medved želel, da 17 medvedov sedi v svetu, si tudi jaz želim, da 17 Barbar Rajgl sedel v svetu, to bi bilo najbolj, pa tudi še 1800 Barbar Rajgl bilo zaposlenih v RTV-ju, skratka, kaj hočem s tem reči. Da je treba mečkam bolj biti popustljiv, ne drugim pripisovati zlih namenov, razen takrat, kadar v svoji dejavnosti res izkazujejo zlo. A ne? In je treba dati drugim priložnost, ko bi rekla, no, da je treba, pa jih je treba seveda poklicati na odgovornost, če uprava z vami ne komunicira, meni se to zdi, da se je treba dogovoriti, da se jo pozove z različnih aspektov na komunikacijo, od drugega jaz ne vidim. Mislim, da pa na nek način, da si prizadevajo, meni se zdi, da švicajo, no, tako, da jim ni lahko, zato ker tudi ta dvorana jih nabija, oni jih nabijajo, vsak jih, tako so, mislim, a ne bi hotela biti v bolesnici niti ena od onih 17, kaj šele 17, no, tako da. Zoran? Čisto na kratko, uprava naj pripravi PPN tako, kot je predlagal Igor Kadunc, ker je to edino v skladu z zakonom in v skladu z nekimi pričakovanji in v skladu z načelom univerzalne javne službe na področju medijev. Drugič, svet RTV-a naj neha igrati upravo in naj pusti upravi, da upravlja, svet pa naj nadzira, ali je uprava pripravila svoje načrte v skladu s programsko zasnovo in obveznostmi, ki so zapisane jasno v 3. in 4. členu zakona RTV Slovenija. Ustanovitelj pa naj se loti novega sistemskega zakona v RTV Slovenija in naj ga pripravi čim prej in v njem predvidi novi model financiranja neprimernega, ker je to neka taka moralizirajoča kategorija, zadostnega financiranja javne radiotelevizije, s tem, da javna radiotelevizija prevzame nase iz tako pridobljenih sredstev tudi večjo skrb za slovenski film, za neodvisno AV produkcijo v državi, za hitrejšo digitalizacijo filmskega arhiva in za tako imenovane programe posebnega pomena, ki naj bi dopolnili to regionalno in lokalno, bom rekel, informacijo ali pa podobo Slovenije v različnih programih, ker je ta model propadel. In vsak evro, ki ga damo iz državnega proračuna za ta model, je pravzaprav stran vržen denar, ker ni učinka iz tega naslova, mi pa te informacije potrebujemo. Ker tako kot je nekoč meni Ciril Božkovič rekel, Medved, ali si ti v svojem PPN-u, še ko sem bil odgovorni urednik, predvidel delovanje televizije Maribor v skladu z načelom enakomernega dostopa vseh državljanov do pomembnih informacij iz njihovega življenjskega okolja. In jaz sem rekel, Ciril, jaz sem. Ne morem pa to povedati in vedeti za druge v hiši. Skratka, če vsak opravi svoje delo, profesionalno in tako, kot vemo, da je treba narediti, se da tudi v 6 mesecih nekaj narediti. Predvsem pa na začetku umiriti retoriko, ker ta stampedo za nikogar ni dober. Hvala. Hvala vsem gostom in jaz mislim, da smo s tem v bistvu lahko zaključili. Moram pa čist na koncu nekaj povedati. Ne? Če gledaš, Marcel, ne? Nismo o Studio City rekli, a bo, ali je prav, da je, ali tako naprej. Ampak jaz mislim, po moje, da če bi vsi malce začeli razmišljati o tem, kaj je tisto, kar RTV sploh dela gledljivo in v bistvu dviguje rejtinge gledanosti, bi verjetno neka oddaja z Marcelom Štefančičem ali to, Studio City ali nekaj drugega, verjetno bila, še posebej zaradi tega, ker če ne bo RTV imel take oddaje s takšnim človekom, ki so ga, bom rekel, ljudje radi gledali in poslušali, potem bo verjetno šel kam drugam in upam, da ne bo. Hvala vsem. Jaz mislim, da lahko en aplauz damo tisti, ki smo preživeli tole. Ker vi niste novinar, ko jaz ocenjujem, vi ste publicist, niste pa novinar, ne? Ja, sem 40 let v družbi.